Dobro večer, dobrodošli v našem novem live coachingu Kriptovalute 2. Se pravi, če bo pri kriptovalutah 1 vroče, bo pri dvojki še to bolj vroče. Zdaj za začetek bi preveril, če ste prej predstavljam našega gosta, če se slišimo, če se vidimo, tako da tisti, ki ste na skrinih, malo pomahajte ali nam v chat napišite, da slišimo, da je vse ok, da potem mi lahko zaštartamo. Ko ste verjetno že navajeni, smo vedno točni, tako da kar pričakujem kakšen odziv, da vidimo, če je to, če so slišana, če so videna, ne? Verjetno ok, ja. Se vidimo, se slišimo prav, Maja. Super, Maja, hvala. Mogoče še kdo, da imamo za različnih koncov, če temu rečemo slovenski koncov, krajev, dodatno potrditev. Ok, gledam prav, tudi vse ok, prav. Potem pa mi pa kar zaštartava za vročo temo. In sicer nisem sicer planiral, da bomo tako začeli, ampak ker je bilo to eno od zadnjih slikic, fotkic, ki mi jih je Edvard pokazal, drugače uradno si Edvard, mi da se tog časa poznava si Edi za mene, ne? Tako da bo kar ta... Me kličejo Edi eni Edvard. Ok. In sicer, kar sem hotel povedati, ne, pokazal mi eno fotko ene njegove, če temu rečemo tako, stranke pri tradingu in v cirka 2 letih mu je uspel si kupiti kriptocanje. Kaj so kriptocanje? Ja, no najprej se bi jaz želel predstaviti, ne, da bo... Vem, bo sem predstavil, bo sem predstavil... Kriptocanje, zdaj pa to so pa relativno, vsak ima svoje sanje, nekateri imajo, no, on si je izbral Mustanga, nekateri si Lambota zberga, ne, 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 tako da... Vsak ima lahko tvoj Lambo, če se dovolj potrudi, če dovolj energije vloži v to, če ima neki cilj, karkoli, kot se nekatere stvari dajo, torej vse naučiti. In pravzaprav jaz se ravno s tem ukvarjam, pač ker na nek način torej učim druge ljudi, torej okoli vseh teh, kako tradati, kako se tehnične analize izvajajo en del, svojega repertoarja bom tudi danes povedal, tako da bo dan še kar zanimivo in upam, da mi bo to uspelo enostavno razložiti in pa da vam bo všeč, tako da bomo videli, koliko bom na koncu uspešen pri tem. Boš. Lej, kaj se tega uvodnika tiče, všeč mi to, ker dejansko ta Lamborghini, ki si mi pokazal, pa se videla snikaj spodko, všeč mi je zato, ker imamo tudi tukaj v Sloveniji kakšen primer, ki mu je ratel, ne. Zdaj vidva že čete, ne, ali kdo vedel, da bo Terra Luna propadla, to bo potem vse kasneje, Tanja, ne, sprašuje tako. Tako da, sedaj idete, da prvo malo predstavljam sploh. Se pravi, midva z Edijem se že kar nekaj let poznava in sicer Edi je v bistvu, kako če temu reči, večni pionir, in ko smo še nekateri razmišljali o kakšnih spletnih straneh, jih je v bistvu Edi že začel izdelovati, ne, tako da to ima že 2000 plus leta, ne, po tem velikem pacu, ne, .com, ne, ko se borza srcula. Potem si se tudi lotil pionirskega izdelka, se pravi leta 2009, pionirskega projekta izdelava online video. Spomnim se, ko si mi to pa leta 2016 si mi kazal, kako si takrat v bistvu naredil uspešen projekt, ker se tiče hrvaškega turizma. Ne, pa ni bil turizem, bila je prodaja nepremičnin, luksuznih nepremičnin. Tako. In to je bila strašno zanimiva in uspešna zgodba, ne, ker takrat v tistih časih, naprimer leta 2009, nas ni bilo online videa, nišče jih ni izdeloval, ne. Šlo je za luksuzne, te naselje luksuznih vil, katere so pač tudi dosti stale, ne, kdo so kupci, kupci so po celi Evropi, Ciliku, Pragi, ne vem, Dunaj in tako dalje in kako špliša za njih, je na tak način, da bo z njimi komunicira, ne, torej preko online, preko e-mailov v prvi vrsti, ne, takže tudi ni bilo toliko e-mailov, nismo ni toliko zasipanje kot danes, naprimer, ne, da in potem sem jaz pravzaprav, mislim, tehnika bila zelo enostavna, ne, takoj, ko mi je nekdo postavil kakšne vprašanje, sem se v avto sedel, sem se zapeljal v pulo, posnel okoli vseh teh vprašanj
Torej video pokazal direktno, ne, na samem objektu, evo, tako je to. In potem sem poslal to, torej celotni mailing list, kot se je neko zanimivost, kaj se zdaj pač novega dogaja v tem torej naselju. In potem, ne, mislim, enkrat sem to naredil, enemu gospodu odgovoril v Pragi, naprimer, lahko povem anekdota, ne, ko sem kliknil send, ne, ni bilo, sem se v avto sedel, sem šel proti Lenartu, še do Maribora nisem prišel, pa me že gospod klical, rekel, če bi lahko se mi dva sobota dobila v Puli, sem rekel, seveda, z veseljem, ne, ne, mislim, hotem povedati, na kak način, naprimer, ne, torej, pritegniti stranke, no je to bila razdvojena taka zanimiva zgodba, ne, ampak mi smo naredili še boljšo zgodbo, tako. Ja, to je bilo pa v bistvu, bila sva še pri letu 9, kako si spel nekaj uspešnih inovacij, nek 2-9 sistemsko nadgradil, z lansiranjem različnih spetnih projektov, ampak če si sam že skočil naprej, 2016 si bil na enem predavanju v Kranju, če se namotam, mojem, ne, in takrat si se navdušil in takrat si dal idejo, zakaj ne bi vsa ta globoka, starodavna znanja povezana z najsodobnejšim znanjem zagnani, zakaj ne bi to naredil ven video, se pravi v ene vrste life coachingu, ne, in pač takrat si vse tako prezentiral, kako se delajo te funneli. Mi smo sicer to v Ameriki spremljali, kako narediš funnel, kako se te stvari, kako se sistematizira, ampak ti si takrat rekel, le, to jaz že vse počnem. Mm-hmm. In si za eno gospo v Sloveniji že naredil na tako veliko zgodbo, ne? Ja, tudi, spolnem tudi, takrat. Ne? In v bistvu si takrat iniciral in če pač tebe ne bi bilo, dejansko bi tega kursa ne bi naredil, je pa res, da je bilo tam okrog 10 ur čistih posnetkov, tako, okrog 200 strani pisnega materiala. Ja, ogromno, velik potem, material. Ja. Potem live, projekt. Live smo imeli vse živo, odgovarjali smo na vsa ta vprašanja. Sem mogoče, ak si kakšno fotko pokažeš od tega, kako je v bistvu sekvence in moram reči, da se tudi mogoče najboljše še link daš, je v bistvu še danes od te sekvence, da si lahko ogledate 4 brezplačne videe, ne? Na to temo bo Alex dal naslov in kar je še bolj pomemben, v bistvu imamo vse tudi avtorske meditacije, recimo, ker zanimivo je to, ne, ker ti tudi tebe takrat navdušal, mi smo pač v Indiji že od 97. leta nekje smo hodili tja, pa tudi med aboridžine, oziroma aboridžine, med šamane v Peru, ne, in se učili vseh teh meditacij in tako naprej, pri nas je bilo to še vse zelo tako, bom rekel, na en tako svoj vrsten način, ne, in v bistvu smo potem vse to prilagodili pač zahodnjaku, ne, ker zahodnjak ne more v dolotu samo položaju, tako, ne vem, koliko časa meditirati, mi točno vemo, da, da v bistvu, ko zapreš oči, zunanji svet zgine, ko telo se uležeš ali naslonaš, da nimaš občutka telesa, potem se stvari šele lahko začnejo dogajati. No, tako. To je bil recimo en tak projekt, v katerega smo ložili ogromno energije, to je bilo res mesece in mesece dela, snemali na različnih lokacijah, tako da to je bilo recimo, ampak zdaj pa naslednje vprašanje, to je bilo 2017, naslednje vprašanje pa, takrat se je pa za tebe, no pa tudi za mene se je pa že 2016-2017 začel kriptosvet, ne? Ja, točno tako, ja. Jaz sem takrat pravzaprav, mi smo, moramo reči tak, ne, da, mislim, da sem to zdaj prvič javno povedal, kaj še ti niti ne veš, ne? Okay. Da si v bistvu ti si pod narekovaj krivec, da sem se jaz potem toliko to poglobil v to, ne? V kripto? Zakaj, v kripto, zakaj, res, zakaj pa, nisem ne, nisem nikoli povedal, ne? Ne. Zakaj pa, zaradi tega, ker smo mi takrat smo delali te videoposnetke, to je šlo za 10 ur videoposnetko, ogromno. Zdaj pa pri teh videoposnetkih, kaj je bilo tisto renderiranje, je bilo tako dolgotrajno. Ja, tako. In seveda, medsko je tisto renderiralo, pa še, da, ker nismo kaj druga zadelaš, pa sem šel gledati, pomalo raziskovati, kaj se tukaj dogaja. Ne? A res? Ne? Takrat sem imel čas, ker če ne bi mi dva sodelovala, če ne bi mi dva takrat, jaz jih video delal, tudi ne imel časa za en računalnika sedeti in raziskovati. Tako da se je pravzaprav takrat to se skupaj začelo razvijati. Wow, istočasno. Wow. Ne? Potem, naslednje leto sem pa potem naredil torej tudi kriptoklub eno leto kasneje, nekaj takšnega. Ja. Super. A gre mi da kar na vprašanje, ki sva ga že povedala, a je kdo vedel, da bo Terra Luna propadla? Ne, jaz sem vedel, da bo padla. Ne? Ker propadla ali padla? Padla. Padla, ok. To je drugače, ne? Me, padla, to je drugače, propadla, ker vem, točno en dan me en naš član pri kriptoklubu vprašal, ne, ker je rekel, da ker mi smo to Terra Luna smo itak vedli, mislim, ni bila zanimiva, že nekaj časa, že 2-3 tedne pred tem, prednji je ono totalno zgrmela, ne.
Ampak vem, da me je še takrat, ravno en dan, prednje to se zgrmelo, me je vprašal en član kriptokluba za enega svojega kolega, ne, če mu lahko naredim analizo, tehnično, za Terra Luna. Se je rekel, gledaj, tu se nimaš kaj za heca, tu vidi, reče, vem, dokler še je lahko. Ne, ker je pač so tu vsi parametri, so kazali na to, da je zgodba tukaj bolj ali manj končana in da bo najmanj 15% padla. Ne. Ampak, da bo pa pol se to zgodilo, to pa je katastrofa za kripto, ne, katastrofa za vse te vlagatelje, ki so bili v Terra Luni. In pa potem se je zgodila še ena katastrofa, tudi ta FTX, ki je ne, torej zdaj na zadnje Bitcoin strmoglavo, ne, iz tistih koliko, 21.500 na 15.500, ne. Ampak kaj je poanta, ne, se to bomo se tudi malo kasneje, bomo to malo obdelali, te stvari bom jaz malo pokazal, ampak poanta je v tem, da so mi pri 21.500 prodali, ker je takrat kazalo, da bo itak padla, samo ni pa kazalo, da bo to padla na 15, ne, ne, padlo, kazalo je, da bo padlo mogoče na 19.30, nekaj takšnega je bila takrat tista prva meja, do katere je bilo pač dovoljeno, da lahko pade, ampak, ne, potem je pa se to zgodila ta saga za FTX in potem je šlo kar zk, ne, v podne, ali kak se temu reče, ne. Kaj se dogaja s projektom PulseX, to pa ne poznam. Aha, ne poznaš, ok. Okay. Daj mi recimo tako, pa za naše gledalke, gledalce, vzimo naše, ki so na live coachingu, daj mi recimo tako povej, zdaj si mi zadnje čase si mi pokazal ne par teh analiz, recimo, ko si v nulo zadev, kdaj bo padel, recimo spomnim se tega primera, ki si rekel, vedel sem, da bo padel, naredil sem analizo, dokazal sem s temu, in dejansko je bilo v ponoči padel, ne? Aha, tako. Recimo, zdaj, kar se teh tehnične lističe, recimo je eno vprašanje, ampak če gremo kar po vrsti, recimo, danes med nami je marsikdo, ki pač o kripto svetu praktično ne ve zelo veliko, ne ve ne kako se loti, ne ve ne kako računa odpreti. Kako recimo ti poskrbiš za te čisto osnovne začetnike, ki dejansko res nič ne ve? Vem, da imaš live, da imaš coaching, recimo ena na ena, da imaš skupinski coaching, ne? In da imaš v bistvu na svoje spletni strani, imaš koliko vsega tega učenja, da se vsak lahko nauči in praviš, da je zelo preprosto. 11 ur, 10, 10, 11, 12, mislim, ogromna vsebine, ja. Res ogromna vsebine. Ja. Okay. Zdaj sem še, ta teden sem še naredil še dve dodatni uri vsebine. Tak da, sem videl, jaz sem jih poslal. Se pravi, in kaj recimo, primer nekdo, ki ga zanima, recimo dobi občutek kredibilnosti od tebe, želi se naučiti več o temu, kaj mu poporučiš? Okay. No, mislim, gremo kar po vrsti. Ne? Torej, jaz, da se najprej predstavim, mislim, kaj zdaj delam. Ne? Torej, kaj delamo v kriptoklubu, zakaj sploh tukaj gre. Ne? V kriptoklubu je zgodba takšna, ne? Torej, da gre v prvi vrsti gre za izobraževanje. Ne? Torej, kot neke vrste coaching, naprimer. Ne? Torej, kjer vas pač naučim teh tehničnih analiz. Vse te člane, torej, ki so v kriptoklubu, oni so prišli do mene na osnovi torej, coachinga ena na ena. Pomeni smo, jaz sem bil v Mariboru, oni je bil v Ljubljani, smo se povezala preko Google Meetings in smo potem imela ta coaching ena na ena. In v tem coachingu ena na ena se pravzaprav potem, pač, mislim, že tako začutim sogovornika, ki je, na kakem, kakšen nivoju je. In potem pač poskušam to, mu te stvari, pač če nek popoln začetnik, recimo bomo logično, da bom neke stvari čist od totalnega začetka začel razlagati, se kako pravi, se sploh loti, kako se odpre tam spletna stran TradingView recimo in tak dalje. Ne? Torej, to je tisti prvi korak. Ne? In potem pa lepa nagradiva. Ne? In se pa ta srečanja, ki so, na primer, to so enkrat na teden. Ne? Ker jaz nimam to zdaj coachinga, tak, da vam bom pač nekih 5 ur v eno razlagal, ker če vam 5 ur nekaj stvari razlagam, itak ne boste potem nič vedeli, ker boste vse zamešali, ker bo to preveč, too much. Ne? Probam na nek primeren način dozirati te stvari. Ne? Torej, pomeni, da pač gremo step by step, čistega začetka. Okay. In potem pri zadnjem srečanju je že, wow, Amerika. Ne? Torej, pomeni, od enega srečanja do drugega srečanja mine 7 dni in ko se kakšno vprašanje vmes pojavijo in če kak resen študent, oziroma če lahko temo tako rečem, ne?
postavi dosti vprašanj in potem, če ima dosti vprašanj, potem moramo lahko, da sem, to je tudi dosti odgovora. Ne? In to je tisti poanta. Ne? No, zdaj sem pa tudi naredil, torej, na novo, ne? Sem pa tudi naredil, torej, kako ne rečem, online tečaj, ne? Za Relative Strength Index, malo več o tem kasneje. Tako da, pravzaprav, to je to. Ne? In tudi, potem, tretja stvar, kar še je, ne? Vsaki četrtek imamo live webinarje. Aha. In potem pa jaz tam tudi učim. Ne? Torej, tisto niso webinari v kontekstu, recimo, tako kot imam ob ponedeljki, vsaki ponedeljek imam Bitcoin ponedeljek, naprimer. Ne? Kaj, mislim, pač pogledamo, kaj se je zdaj zgodilo z Bitcoinom. Na zadnjem je bih internetna povezava nekaj nagajala, zdaj ta ponedeljek. No, ampak glavnem, naredimo en tak povzetek, ne? Torej, kaj lahko pričakujemo v naslednjih sedmih dnevih. Ne? Torej, to je Bitcoin ponedeljek. Vsaki četrtek imamo pa mi pri kriptoklubu coaching webinarje. In tam pa potem jaz razlagam še mogoče kakaj dodatne stvari. Tako da to, gledajte, to je non-stop neprestano učenje in to je pa tisto, kar je pač tukaj meni najbolj všeč. Pet let, pravzaprav zdaj, skoraj pet let, en mesec, če manjka, ne? Okay. Deluje kriptoklub. V zadnjih petih letih, kaj je tisto, kar se mi zdi najbolj pomembno? Gremo naprej, ne? Izobražujemo se, vedno nekaj novega. Ne? Lansko leto, naprimer, ne, sem razvil indikatorje, wow, crazy, ne, ki so nam vsem pomoč, ne, bom tudi kasneje pokazal, recimo, za katere indikatorje gre. Ne. Letos vsebine, naprimer, kaj zdaj, že mi imamo te coaching webinarje od, mislim, da septembra ali augusta dalje, ko sem začel razlagati o tem RSI. In zdaj imamo pravzaprav vsaki četrtek tu nekaj novega, povem, nekaj na novo dodam. No, zdaj sem pa nazadnje pa naredil, torej en tako kompletna video serija, dve uri traja, ne, o tem Relative Strength Indexu. In ko začneš to gledati, pač odzivi so taki, da te potegne, da ti si cele dve uri gledaš, da sploh ne moraš iti stran, ker je kot ena nadaljevanka napeta, kot na štajerski veselici, recimo. Tako da, ja, ne. Ok, imaš tudi v bistvu Telegram imaš in na Telegramu imaš posebej za Bitcoin, posebej imaš za membership, pa posebej imaš za altcoin, se pravi za druge valute. Tako, ja. Torej imamo na enem kanalu samo Bitcoin, ne. Tega sem našodiral v nula. Ne. Uh-huh. Sam večkrat, dragi, zapravo, da se ne sliši, Alex verjeten, mikrofon verjeten mora pritisniti, ne? Klikam na mikrofon, ali kako? Tako, ja. Ok. Ok, sedaj recimo, če grejo čist po vrst, ne, se pravi teoretično, ti spremljaš ljudi, ki nič ne vejo o kripto, ne kako se začeti, ne kako se prijaviti, ne kje trgovati, ne zakaj trgovati v končni fazi, tako, naprimer, na kateri exchange, se pravi na kateri, kako se reče? Menjalnica. Kriptomenjalnica, ne. Se pravi, in konkreten primer, recimo, zdaj se zelo veliko dogaja z Coinbase, se marsikaj sliš, z Binance se marsikaj sliš, zdaj ta FTX, vemo, kaj se je zgodilo, da je izpuhtel 17 milijard nekaj tačga, ne? Tako da to smo že v zadnjič odmečkem rekli, ne? Se pravi, kaj recimo priporočaš ti nekomu, ki je čisti začetnik, pa ga to zanima? Ali pa, če drugače postavim vprašanje še eno prej, recimo, kako ti vidiš ta digitalizacija in vse to, a bomo mi prišli čist na brezgotovinsko poslovanje ali bomo še vedno se bo ohranila tudi gotovina? Kako vidiš te stvari? Jaz to vidim, da je v bistvu brezgotovinsko poslovanje v bistvu že zdaj, ne? No, ampak zdaj imamo še gotovino. Jaz ti zdaj gotovino lahko dam, nihče ne bom če videl. To je še vedno najna anonimnost. Tako, če se zdaj bi mi dva zmenila, da ti to, ki to plačam, me ne bo vedel. Razen najo, recimo. Ti si meni gotovine ni več, tudi tega ni, ne? In treba po uradni poti. Lahko pa mi pošleš bitcoine, recimo, ne? Ok. Ker mi glih z kartico ne moreš plačati, zaradi tega, ker jaz osebno nijem posterminal. Ok, sam klemava en velik problem in sicer, da greva zdaj že mečko preč naprej, ne? Greva kar nazaj k osnovam, ne? Tako. Se pravi, kaj priporočaš nekomu, ki je res čisti začetnik, kako on lahko začne? A te pokliče po telefonu, se prijavi na ta tečaj, kako so čisti osnove? Ja, v bistvu lahko eno in drugo, lahko mi pokliče po telefonu in seveda potem tudi... lahko se prijavi torej v sam ta tečaj, ne? Torej, vse imamo pač dve ponudbe, ne? Ena ponudba je,
da je vse skupaj naprej posneto, isto zelo kvalitetno, ker gre po istem principu kot pa ena na ena, recimo, ko imam z nekom, naprimer, ne, ta je cenejši, ne, bolj dostopen vsakomor, potem je pa tisti je pa dražji, ne, seveda, ne. Preden še greva, pa Kati odgovorček, Ripple je do, ok, v zadnjem času. V zadnjem času je Ripple... Kaj pa ta exchange commission, zdaj, ta SEC, SETOC, Security Exchange Commission, to je zdaj že drama zadnje dve leti. Ja, mislim, malo se je trend spremenil, samo jaz tu nijem za nekega pričakovanja, da bo zdaj to zdaj, ne, mogoče bo zdaj to stožbo dobili, kdo se še kar vleče. Ja, ampak tukaj ogromno od vseh največjih svetovnih youtuberjev je ogromno optimizma, ker se Ripple tiče. Ja, tako je, tako. To mi je fenomen, ne? Ponovno moraš imeti neko taktiko, moraš imeti neki plan, ne? Ker če nimaš plana, potem si pečen. Zdaj bomo se tudi pogovarjali okoli tega. Ne? Okay, Katja, Ripple je zdaj v tem trenutku je ok. Ne? Bomo pa potem mogoče malenkost kasneje še enkrat pogledali Ripple, ne? Torej v drugem delu našega webinarja. Zdaj pač ta prvo, kar se bomo tukaj pač pogovarjali, jaz bom pokazal, mislim, kar se je mojega dela tiče, da malo povem, kaj bom jaz govoril danes. Ne. Preko računalnika bom povedal torej dve stvari. Ne. Ena stvar, da, lahko damo eno anketo, da vidim, kakšno občinstvo imamo sploh tukaj. Ne, torej, koliko imate izkušnje na področju kriptovalut? Ne. Ste, uporabljate, na primer, TradingView, spremljate mogoče, ste začetnik, poznavalec, ste ekspert, da vidimo, s kakim občinstvom imamo opravka in bomo potem seveda temo tudi najbolj prilagodili, torej celotna vsebina. Ne? Bravo, bravo. Vidim, da kar dost precej začetnikov, pa tudi poznavalcev precej 50-50, ne? Tako da gledajte, ne? Začetnike bo tista prva tema, ki jo bom povedal, bom, jaz njima pravim, pohorska metoda tredanja. Zakaj pohorska metoda tredanja? Zaradi tega, ker lahko nek pohorc, ki je na 1200 metrov nadmorske višine, to, kar bom zdaj pokazal, v 5 minutah to pogrunta, zakaj gre, oziroma osvoji, je zelo, zelo enostavno. A, dobro razumem, v 5 minutah bo človek vedel o tradingu vse, mislim, ja, ampak osnove. Jaz ne bom 5 minut razlagal, ampak tej temi, to temo bom razlagal 25 minut. Okay. Ne, torej toliko časa rabim. Ne. Izvoli. Poznavalcem pa bomo potem torej v drugem delu, torej potem malo tudi kakšno vprašanje se pojavlja, ne, torej, da imamo neki vozni red ali pa vozni plan, ali kako se v temu reče. Ne. Poznavalcem bomo pa potem tudi malo bolj zahtevne stvari, torej, ravno odkoli tega, kar zdaj odkrivam, RSI, ampak bom tudi to poskušal torej, na en taki enostavn način torej, razložiti, tako da bo, jaz upam, da vsem potem tudi razumljiva. Okay. Tukaj imava še tine komentar uporaben TradingView in borzo Binance. Super, super, to je to. Okay. Druga ne rabiš. Ne? jaz se spomnim, smo mi začek, smo vse te kriptomenjalnice odprli, kar jih je bilo takrat, ne, ker v bistvu določenih valut sploh nismo mogli drgeti kupovati, pa najim ne mogeteju ali pa kjerkoli. Ne? Ja, tako. Tako da zdaj se je to mečke malo umiral. Ne? Tako, ok. Nič. Kar, izvoli. Bi kar pričeli? Mogoče kar gremo v akcijo. Ha? Kaj pravite? Jaz sem tukaj naredil sign out, zato da bom jaz to pokazal tistemu delu občinstva, ki nima toliko izkušenj za tem, ne? Torej, kaj potrebujejo, ne? Torej, potrebujete, samo malo. Ok, to je to. TradingView, ne? TradingView, zakaj je TradingView? In kaj pa je, to je to? Head to homepage. Aha, ok, ja, zdaj pa smo, ja. Zdaj pa smo na njihovi prvi. First and leap. Ja, prvo problem pa skoče, ne? Tako je. Dobro. Torej, zdaj se nahajamo torej na njihovi spletni strani. Glejte, to je spletna stran. TradingView se imenuje, TradingView, ne? Dej, hitaš odgovor, te malo zmotamo, Adriane, če imam na Binance sredstva v BUSD, ne, ali to v redu ali bolj imeti? V redu je to, ja. Ali bolj imeti v USD? Vajda, zdaj boljše BUSD, ne? Okay. Da je nekako bolj USD, to se zdaj nekaj špekulira, da ima neke težave in da. BUSD pa čisto ok. Mogoče prevedeš, za tiste, ki ne poznajo? Kaj pa? BUSD. Ja, BUSD, to je pa od Binance Coin, to je stable coin. USDT, tisti, ki ne poznajo, ne, USDT je, en USDT je en dolar. BUSD je pa tudi en dolar. Ne. To pa meni, naprimer, nekore, ko zamenjaš, ne,
naprimer, kako se reče, Bitcoin za fiat, ne, lahko reči v BUSD ga prodaš, ali pa v USD. Fiat je gotovina. Ne, fiat je pa gotovina, ja. Ne, naprimer. Ne. Pa kar je zanimivo, ne, nima dobene provizije. Zdajma gotovina, digitalni denar. Ja, brez provizije, rekel, brez provizije lahko torej, ne, torej, prideš tam. Ne. Ok, gledajte, situacija je zdaj tukaj naslednja. Ne. Ko pridete na TradingView, zakaj sem se odjavil, zato ker je malo zapleteno, kje se lahko brezplačno prijaviš, kaj ti takoj v začetku vam ponudijo torej $14 na mesec oziroma 15 ali pa 60. Ne. No in potem pa je tu čist taki droben tisk, ne? Samo malo, need something a little simpler. Imate pa potem tukaj spodaj, torej potem try free basic in potem si tukaj pravzaprav stvarite račun na zelo enostavni način, lahko z Gmailom, kakorkoli. Ampak to sem želel pokazati v toliko, da boste našli, kje si lahko naredite torej ta brezplačni račun. Je pa ta spletna stran, jo definitivno vsakomu priporočam, torej, da si ustvari ta brezplačni račun. Zakaj? Iz dveh razlogov, ker pač spremljate lahko, ne, torej malo bolj vidite, zakaj gre. In pa tudi potem drugi razlog, se pa glasi takole, da lahko imate potem tisto, kar boste tukaj narisali. Ne? Ker tukaj, to je pač spletna stran namenjena risanju preko računalnika, boste lahko imeli potem tudi na telefonu. In kjerkoli boste, naprimer, ne? Kjerkoli boste na avion, ne vem, mesto, kjer v trgovini, boste vedno potem imeli torej tiste informacije in še alarme si lahko nastavite, da vam potem zazvoni, ko se zgodi, naprimer, kazim, neka akcija, naprimer, ne? Tako da ste potem ves čas na tekočem. Ok, tu smo na njihovi prvi spletni strani, charts, ne, products. Te smo dobili na vprašanje, lahko bolj jasna slika, prosim. Takole, ne? Pa bo to mogoče boljše, ne? Aha, super, super. Ok, super. Okay. Lahko bo čekaj pobliže spletno stran. Lahko, ja, to misliš, ne? Se to bomo tako potem naredili, tako da bo to potem vse ok, ne? V glavnem, ne, torej to je Bitcoin, to je Bitcoin od... Upam, da zdaj pa jasna slika, Alenka. Ja, dobro, sebo bomo to zrihtali, tako da bo potem tudi ja, malo bolj ja, skupaj. Super, okay, ja, super. Da, ja, ok, gremo dalje. Ne. Torej, zdaj smo se prijavili, ustvarili smo se račun na TradingView. Poglejte tisto, kar je pač, če čisto kratko pokažem, predstavim tukaj, da boste imeli en feeling. Verjetno boste dobili potem tudi posnetek tegale webinarja. Boste si lahko enkrat pogledali. Gledajte, tukaj zgoraj piše BTC USD, ne? Če bi me Ripple zanimal, bi pa napisal XRP USD in bi pač potem tukaj kliknem, bi pribil na Ripple. No, zdaj pa Miha pravi, da je resolucija slaba. Aha, ja. To je zoom, ja. Kaj, ja. Bomo to naredili. Ja, zdaj, ker sem tak na zelo raztegeni sliki, mogoče pa je zdaj vprašanje, če bi zdaj bila boljša. Naprimer. Mogoče pa bo zdaj boljše, ker bom jaz to tak naredil, recimo, pa ste to bistveno boljše videli, ne? Ok. Dobra. Tukaj ob strani, gledajte, ne? Tu ob strani se nahajajo različna orodja. Različna orodja in če si zvezdico zraje naredite, recimo, potem imate lahko tako, kak ne rečem, orodna vrstica. Jaz bi mogoče za današnjo temo sem zbral, da bomo se pogovarjali okoli teh trend linijah. Ne? Torej, to je tista tema za začetnike. In to je ravno tisto, kar sem prej rekel, da je pravzaprav zelo, zelo enostavno. Kaj to pomeni? Naprimer, če tukaj kliknemo, ne? Torej, pri temle na trend linije, izberemo dve točki in nam eno takšno premico nariše, katero lahko pravzaprav potem premikamo tak ali pa tak, lahko jo podaljšamo, karkoli. In zakaj gre? Poglejte, bom jaz to čisto takole naredil. Okay. Naprimer, ne, torej, zakaj gre pri temle vsem skupaj? Ne? Dobro. Tukaj zraven so potem tudi dnevni intervali, mislim, te različni časovni intervali. Gremo na dnevnega. Okay. Gremo na ta del, ker ta del je tak zelo zanimiv, pa tako zelo šolski. Glejte, ne? Izbrišem to in gremo v akcijo. Osnovna ideja, ne,
Torej, to, kar se rekel, ne, da je pravzaprav zelo, zelo enostavno. Ne? Če si narišete eno premico, naprimer, da ta poteka takole, ne, in bom potem tudi povedal, torej to, na kak način se vse to skupaj nariše, ne, je vse, kar je potrebno narediti, ne, pogledati, ali še torej, ta določena valuta, ker to velja za bilo katero valuto, in za Ripple, in za Bitcoin, ali karkoli. Poglejte, po domače povedano, ne, je tukaj zgoraj vse skupaj padlo, torej, ne, torej cel ta Bitcoin je padel pod to premico, pod to trend linijo, kakorkoli že jo imenujemo, in potem se je začela v obratni strani gibati, torej navzdol. Po drugi strani, naprimer, ne, torej je zgodba zdaj takšna, ne, da če pa spremljamo torej ta padec, ne, je pa situacija naslednja, torej da, ko se je ta padec končal in kje se je končal, ko je bila ta premica torej tudi potem presekana v obratni smeri navzgor. Ali pa še en primer, ne, torej tole, ne, pa potem zopet ponovimo vajo, ne, pa bomo rekli takole, ne, no in zdaj pa že lahko pravzaprav dobiti tisti feeling, ne, tisti feeling, in sicer, ne, pomeni, ne, da tukaj zgoraj je bila prodaja, tukaj spodaj je bil nakup in če je nekdo tukaj zgoraj potem takrat zares prodal, je pravzaprav profitiral v višini, kaj jaz vem, koliko je tukaj piše, 51%. In to je to. In imaš potem torej na količini 50% več bitcoina. Potem si ga zopet ponovno više prodal in si ga potem ponovno, ne, torej niže kupo. In to je vsa osnovna filozofija, zaradi tega jaz pravim, da tukaj je, kako ne rečem, taka simple varianta, da bolj ne more biti, da lahko to pravzaprav vsak razume in vsak lahko to si doma naredi na računalniku, torej eno tako preprosto črto, ki jo pa najdemo torej tukaj zgoraj levo. Ne? In kar je najpomembneje, ne, je to, kar za jaz rišem v tem trenutku na računalniku, imam že istočasno narisano potem torej tudi na telefonu. In pač kjerkoli sem, če pogledam, bojo te črte tudi na tem telefonu, torej iste, kot so pa sedaj tukaj. Ok. Ampak, Edi, ja? Če bi bilo to tako preprosto, potem bi v bistvu vsi to risali, pa vsi zaslužali. Ja, ne, če je bilo to tako preprosto, največji problem je v tem, ker je preprosto, ampak problem številka dva pa je, da ljudje ne upoštevajo. Ker veš, zakaj ne? Bom jaz tako povedal, ne? Okay. Jaz tako povedal, ker pomenim iz prakse, ne? Glej, vidiš, tukaj v tem delu, ne? Ja. Tu moramo vedeti, to je rasto, to je bilo iz 3000 ali 7000 je šlo na 20000 Bitcoin. Okay. So bili vsi navdušeni. Okay. Če tudi je nekdo to takrat videl, pa kaj misliš, kaj je rekel? Se bo prišlo nazaj. Se bo šlo nazaj nad črta, se bo šlo nazaj, ne? Ampak ne, gledajte, to je to, ne? To je moje pravilo številka ena in se glasi, ko je trend, linija prebita, je prebita. Gotovo, fertik, ende, ni več drugače. Se pravi, to pomeni, da zakrat si mogel prodati, če nisi prodal. Če nisi prodal, potem si pa pač čakal, da je padla na 3000, pa si potem čakal, da ne vem, eno leto. Se pravi, ta slavni hodl, ne? Ne, naprimer, ja, hodl, okay. Ne. Okay. In to velja za vse valute, recimo, ne, tudi preko je bilo vprašanje, naprimer, za tisto, kar smo se pogovarjali, za Terra Luna, vse zgodba je bila tam podobna. Glavne trend linije so bile prebite, ne, in tam ni bilo kaj za razmišljati, torej, da bo še nekaj se zdaj zgodilo. Sam pač kot rečeno, ne, tam se je bil mogoče jaki 15-20% padec, sem načrtoval, ni pa bil načrtovan 95% padec, ki se je potem zgodil. Ne. Ok, dobra. Torej, to je ta osnovna filozofija. Sam ti si takrat že primer Terra Luna, si videl ta trendline? Si že na Tomasko videl padec cirka 20%, tako ja, si ja, že ja. V bistvu stop loss naštimal, kako? Ne, spomnim, jaz sem šli že zavne prej ven. Aha, že okay. Nekaj tedno prej, predni se to začelo dogajati, ker ti sem Terra Luna ni... Vsi, ki so tudi pač tvoji člani. Ja, ja, smo jo tudi spremljali, ampak takrat tisem trenutku, pač ko je tisa svoje dosegla, ko je povozil prvi stop loss, ko je povozil drugi stop loss, ko je povozil tretji stop loss, brez veze, še potem dalje nekaj spremljati. Okay, okay, okay. Vem pa, da me je en član kripto kluba, en dan prednje je se to zgodilo, ti si 95% padec, mi je vprašal za svojega prijatelja, če mu lahko napišem, kaj si mislim okoli te Terra Lune, analiza in smo rekel, če, gled, prosti,
Jaz bi to v trenutku prodal in bi šel ven. Ne? Drugi dan pa je bilo 95 padec. Ampak tega pa nisi mogel predvideti. 95% tega ne. Tega ne. Tudi 50% ne. Lahko si no, mislim, 20% to je, mislim, gledaj, to je takole. Ne? Ti imaš predvidene različne nivoje paca, naprimer. Ne? Torej, tudi pri Bitcoinu se lahko zdaj tukaj pogovarjamo o nekem sistemu, nekega paca. Naprimer, Vse to je še vprašanje po enem delovanju. Ampak je pa zgodba je ta, ne? Da imaš tukaj različne nivoje. Ne premalo nivo številka ena. Če ne bo zdržal nivo številka ena, bo pa šel do nivoja številka dva. Če ne bo po dva, potem bo šel do nivoja številka tri. Tak, tak, je, imaš to se pravi, različne. Ne? Govoriš tudi o uporabi intuicije v tem primeru. Ja, ja, ja. Pač, pa, ja pa, Ker to... zgodilo se pa že veliko, recimo, da je padel do nivoja ena. Ena, pa je počakal do nivoja 2, potem je pa eksplodiral. Ne? Ja, ja, in če je takrat prvi nivoj 2 prodal, je vsa ta eksplozija ne, šla nekam prazno. Ne? Pol ti pa ta pokaže, za kaj gre, ne? Kaj se bo zgodilo. Ne? Tak, da tukaj, to bomo pa v drugem delu webinara tega današnjega srečanja. Ne? Torej, ampak gremo najprej še tole. Daj. Crypto Life Coachinga 2. Ne? Ja, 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 gremo najprej tole, temeljito obdelati. Gledajte, tudi za tiste, ko ste napisali, torej, da tudi obvladate, vam bom povedal potem nekaj zelo zanimivih stvari, katere morda še pa celo niste slišali. Ne? Uh-huh. Gre pa za tole, poglejte. Ne? Uh-huh. Jaz sem obljubil, ne? Torej, da bo to neke vrste coaching, webinar, ne? Torej, uh-huh. neki trening, ne? Torej, da boste dobili en taki občutek. Ne? Najprej smo naredili spletno, mislim, najprej smo šli na ta TradingView, zdaj sem vam pokazal, kje se te črte nahaja. Uh-huh. No, zdaj pa je naslednje vprašanje, ne? Torej, ki se zdaj pojavi. Ne? Če pogledamo tole, ne, smo mi pravzaprav od vrha 18% niže, koliko tu piše, 16 ali 18, se vseeno, 18% niže prodali, če bi upoštevali to tehniko, kot je bil vrh dosežen. Zdaj vprašanje se glasi, kako je lahko to drugače, ali lahko mi to trend linijo postavimo na višji nivo. Lahko. Zdaj bom pa pokazal, kako in zdaj bomo pa šli na ta pravila, ne, torej pri teh trend linijah. Glejte, pri trend linijah je tisto prvo in najpomembnejše pravila, glejte, za tiste, ki pa če toliko ne veste, vidite tukaj naprimer, ne, torej tole, glejte, te črtice, to so svečniki, se imenuje. Ker so mi na dnevnem časovnem intervalu, pomeni, da vsaka ta črtica, ne, torej vse to predstavlja, kaj se je dogajalo v enem dnevu. In zgodba je zdaj tukaj naslednja, ne, ker je ta v rdeči barvi, bom poskušal to čim bolj enostavno razložiti. Glejte, se je dan o polnoči takrat začel tukaj zgoraj. Potem je do petih popoldan, ne, torej tu imamo pa en kot ne, tako tanko črtico navzdol, ne, do petih popoldan je padlo do sem dol, ampak potem je pa začelo nazaj rast in o polnoči, ne, naslednjega dne, je bilo pa potem torej cena tukaj zgoraj. To pomeni, da to, kar se tukaj dogaja, ne, torej to, ko je odebljeno, to se imenuje telo samega svečnika in to je pravzaprav tisto, ki nas pri trend linijah mora najbolj zanimati. Medtem, ko se pa te tanke črtice, torej podsvečniki, ne, to se pa imenujejo sence ali pa viksi, kakorkoli jih imenujemo, ne, pri trend linijah niso toliko pomembni, so pomembni naprimer pri Fibonacciju in pa je pa takole, ne, da telo nam pove neko zgodbo. Ampak tudi viksi nam povejo neko zgodbo, predvsem pa nam povejo tisto neko dogajanje. Recimo zdaj, če pogledamo zdaj ta svečnik, naprimer, ne, torej tukaj, ko ima tako dolgi rep navzdol, naprimer, ne, pa zelo malo telo, ne, kaj nam pove to? Ne? To je poteka, v ozadju si poskušajte predstavljati, da to poteka neke vrste bitka med kupci in med prodajalci. Prodajalci so prišli na trg, so rekli na juriš, ceno bomo stavkli do dna in potem so se pa all of the sudden kupci našli in so rekli, ne bo šlo. In so potem cena porinili gor in do konca dneva je bilo potem torej cena tu zgore. Ok, toliko o svečniki, torej kaj gledamo pri trend linijah? Gledamo telesa. Ne? In zaradi tega sem prej omenil, da in moramo imeti čim več dotikov. Tu imamo en dotik, drugi dotik, tretji dotik. Zdaj pa, če smo že pri tem, da gledamo telo samega svečnika, ne? Potem gledajte,
pri tem trading view, jaz sem tu zdaj gori, kar te časovne intervale, bližnjice, ampak potem tukaj zraven, ko imamo Bitcoin, ko piše, pa je potem so ti intervali, potem naslednji so pa oblika svečnikov. In tukaj imamo eno izmed oblik svečnikov, ki se imenuje line. Kaj to pomeni? To je pa takšna oblika, ne? Torej line oblika, torej samega grafa. Ne? Torej ta pa teh viksov oziroma senc sploh ne vsebuje, ampak upošteva zgolj zaključke posameznega dneva. No, zdaj pa gremo zdaj to trend linijo narisati. Če isto povežemo vse to skupaj, glede. Pol bomo mi že pravzaprav bistveno prej vedli, da je ta trend linija prebita. Bistveno prej. Ne tu spodaj, ampak tukaj zgoraj. In zdaj smo mi, na primer, kako naj rečem, ok, ne, torej tukaj zgore. Mi smo zdaj že pravzaprav tukaj to trend linijo, ne, oziroma, če smo prej rekli, da smo 18% izstopli, ne, nižje, smo zdaj to zmanjšali za 5% in smo pri 13%. Ampak to še ni vse, še više jo lahko postavimo, ne. Zdaj pa gremo še en korak naprej. Glejte spodaj. Pri trading view, jaz mislim, da se to more vidjeti, ampak zdaj je pa točno tam, ko mi dva z Borisom sedima. Aha, se tako makala. nič ni hudega. No, ko boste, gledajte, tukaj spodaj, ne, v spodnjem desnem kotu. Ja, zdaj že vidijo. Aha, že vidijo, ok, super, super. Spodnjem desnem kotu. Sam se teleportiral. Ja, tako. Imamo LOG in pa auta. LOG pomeni algoritemski pogled, ne. In če kliknem na ta logaritemski pogled, jo, pa zdaj dalje trend linijo v eni drugi barvi, bomo rekli takole. Glejte, pa zgodba naslednja, ne? Ne? Ne, ko smo samo dve spremembi zdaj naredili. Prvič, da smo šli na line obliko svečnikov, drugo, da smo šli na logaritemski pogled, tukaj spodaj, ne? Imamo dotik, perfektno. Super, fantastično. Koliko pa je tukaj? Evo, zmerimo, ne? Glejte, če smo imeli takrat 18%, imamo zdaj 8%, oziroma še malo enka smanj, ker sem tam malo preveč gor potegnil, 7,87% više od niže odstopa. In to je, mislim, fantastično. Naprimer, si proskušajte predstavljati, da je Bitcoin pri 69,000, pa šli da je 0,6% niže prodal, a bi se strinjal. Ja. Glede na to, da je to 15 jurjev, pa 20. Lej, sej, kar se tiče ne? Moje strategije, ki je precej drugačna od tvoje. Pa malo bolj drugačna, ne? Ja. Ja, jaz mogoče predstavljam to svoje, ampak glej, moram pa takole reči, ne? Tukaj, zdaj se mi ne pogovarjamo o neki nakupni pa prodajni akciji, ki bo kar naenkrat, zdaj to vsaki dan terjelo, jaz ne vem koliko časa. Če vse skupaj spremljaš, ne, torej na teh daljših obdobjih, ne, je to, na primer, samo to obdobje je to trajalo, koliko to, samo malo, to je bilo, na primer, ne, moral videti pravzaprav od začetka tega vala, na primer, da bi šel to do tot, ne, je to trajalo okoli, koliko dni, 39 dni. Ali koliko? 30, mesec, na primer. Čas bom mogel na odmorjati, mogoče pred odmorem. Mogoče prvem, da gre na odmor, eno temo sem imel. Čakaj, samo malo, nismo še končali, veš to. Samo malo, smo pa že blizu, veš. Sam da ne bo preč utrudila, 19.53. Ja, ne, se jaz lahko še... Če imate čas, lahko še... Ne, se je odmor, govorimo odmoru, ne v koncu, pa ne do polnoči, ponovat imamo nekje maks 2 ure. Ja, tako je, tako. Glejte, no še ena stvar, ne, torej, katero je treba povedati pri teh trend linijah, ne, torej, to smo rekli, to je to pravilo, da sem se zbrisal. Glejte, potrebno je povedati to, ne, ko spremljamo neko valuto v rasti, ne, na kaj moramo biti pozorni? Moramo biti pozorni na dna, ne, torej, da imamo odboj od dna. Ko spremljamo neko valuto v padanju, na kaj moramo biti pozorni, takrat pa spremljamo te vrhove. Ne? In zdaj pa je druga stvar, glejte, ne? Naprimer, jaz sem zdaj tukaj narisal to črto, to premico. Ne? Po tej logiki pomeni to, da bi
kako naj rečem, ne? Torej, vse skupaj bilo prebito oziroma primerno za nakup šele tukaj. Ampak, ne, mi se zdaj nahajamo na logaritemskem pogledu, zopet tukaj spode. Uh-huh. To pomeni, da ga moramo izklopiti. In če ga izklopimo, je ta vstop pravzaprav bistveno, bistveno, bistveno niže. To je to. Okay, okay. To sem še imel zapovedati. Okay. Tako da, zdaj, če nakratko strnem, torej te dve pravili, ne, pri trend linijah, ne, oziroma tri pravila obstaja. Pravila številka ena se glasi, ko je trend linija prebita, je prebita, si je že, končano, to si že je napisal, zgodba končana. Povedal, napisal. Drugo pravilo se glasi, da v uptrendu, torej ko raste, raste ja. Spremljamo na logaritemskem pogledu okay. in ko pada, da spremljamo na navadnem pogledu. Okay. Jaz upam, da vam je bilo to razumljivo, da sem to... In okay. pa upam, da vam je bilo všeč, pa da ste izvedli kaj novega. Sej še nisva končala, zdaj gledala šele na odmor. Ne? Okay. Zdaj, recimo, zdaj 19.55, ampak preden naredimo odmor, bi mogoče še vprašal te, glede na vse to, veva, da Bitcoin je bil recimo 68.000, 67.000, 68.000, ne? Ja. Potem zdaj imamo trenutno okrog 17.000, če se namotam, tako, ne, kar pomeni zelo velik padec. Kako pa ti vidiš Bitcoin oziroma kriptovalute v naslednjih letih? Recimo konkretno, na kratko, kako vidiš v letu, ki prihaja, 2024? Ok, zelo zanimivo vprašanje. Mi bom dal tudi zelo zanimivo odgovor. Ne? Upaj, da boš direkten. Glejte, nič se ne bo zgodilo, nikam ne bo pobegno. Treba je vedeti to. Ne? Mi smo zdaj videli že enega res konkretnega padca. Zadnji padec je bil šele pred nekaj tedni, ne? To je zdaj ni koliko 3-4 tedne, 3 tedne nazaj. Ne? Moje osebna pričakovanja so takša, da bo v bistvu naslednji pol leta do aprila, junija Bitcoin taval nekje približno isti ceni, kot smo zdaj, do 20-25 tisoč ameriških dolarjev, kjer se bo no zaletel in bo potem zopet ponovno padal in bo padal na 17 in tako dalje. Ne? In to bo trajalo približno pol leta do, torej, do konca počitnic, naprimer. Ne? V drugi polovici leta drugega, naprimer, mogoče neka manjša rast tam proti 30 tisoč, ampak nekaj strašnega, pa potem bo, zopet, ne, zdaj, najprej je pač treba povedati to, Bitcoin se zdaj giblje v nekem vrste range-u med 19.500 in pa med tehle 15.500, tu ima 17.16, ne, torej tu ima zdaj ta gibanje notri omejeno. Ko bo šel preko 19.500, bo imel potem naslednjo gibanje omejeno do 25 tisoč ameriških dolarjev. Potem pričakujem torej, da bo to vse skupaj malo gor, malo dol, ne, v tem kontekstu, pol leta, potem pa pravi bull run, ne, kdaj ja. Lahko mi to pričakujemo, to pa lahko mi pričakujemo še komaj v začetku prihodnjega, mislim, še potem naslednjega. 25, leto 25. Čekaj, leta 25, ja, 25. Okay. Ne, torej, ali pa konec leta 24, na primer. Kaj pa vse te vojne, pa vse te digitalizacije, vse to cashless society in vse te stvari, ne bom imel nobenega. Včasih gre, včasih, glej, mislim, veš kaj, jaz sem tukaj, pri kar se samega Bitcoina tiče, zelo optimist, ne. Glejte, zdaj tukaj moramo še eno stvar upoštevati, ne. Nimamo zdaj tukaj, kako naj rečem, imamo halving, ne. Vsaka 4 leta ima Bitcoin halving, to ste že prav gotovo slišali. Zdaj, kaj to pomeni halving, ne. Torej, glejte, bom čist tak po domače poskušal povedati. Mi imamo zdaj pač pri Bitcoinu takšno popraševanje, kot je. Ni večje, ni manjše, ampak takšno. Okay. Potem in, cena Bitcoina je pa kreirana na osnovi tega, koliko imamo tukaj na drugi strani teh leprodajalca. Da, in okay. Potem se ti zgliha in reče, ponuda popraševanje. Ne? Med te prodajalce sodi dosti tehle, kako se reče, rudarjo, ki rudarjo torej Bitcoin in potem prodajo te Bitcoine, da si izplačajo torej dobiček in pa da si izplačajo, da pokrijajo stroške za elektriko, ki so jo pri tem porabili. Ne? Kaj pa se ve, ki elektrika toliko raste? Cena elektrike raste? Ja, ne? To pomeni zdaj pač te rudarjenje. Ne?
No, zdaj, ampak za rudarjenje se zdaj poveča ja, cena za elektriko. Ja, zdaj so malo v krizi, ne? Zdaj malo bolj z minusom ali pa z malim dobičkom, ne, delajo, ne? Zaradi tega je tudi to. Ne? Zdaj pa kaj se pa zgodi pri halvingu, ne? Kaj se zgodi pri halvingu, recimo, ne? Zdaj imamo mi na vsaki blok, imamo zdaj mi 6,40, tako kaj. V glavnem 6 pa nekaj bitcoinov izrudarjenih, to dobijo nagrada, za, naprimer, da bi to vsako uro bilo, vsako uro dobijo 6 bitcoinov, naprimer, nagrada, naprimer, ne? Torej, vsaki blok itd. Ne? Potem se pa to prepolovi, ne? Zdaj si pa ti poskušaj predstavljati, ne? Naprimer, tu imamo zdaj povpraševanje takšno, potem pa naenkrat ta prodaja je pa pol manjša. In to potem ceno potisne Se naprej pravi, po navzgor, halvingu po pričakuješ? halvingu, ne? Okay. In ta halving bo še lepa leta 2024 maja. In tudi, če pogledamo nazaj, naprimer, ne, ko je vsi ti halvingi, ki so se zgodili pravzaprav, mislim, takoj po njih je sledila kar konkretna rast. Vsa leta, ne? Sedaj pa 20:00, naredimo 5 minut odmora, potem imamo pa odpolovno vprašanje, kaj pa ISO standard 2022, pa rudarjenje kriptovalut države prepoveduje, kako gledate na to, ampak to ne po glasih, ampak po sproščujoči kratki glasbi, meditaciji, kakorkoli pač. Se vidimo čez 5 minut. Dobrodošli v drugem delu z mojim nocojšnjim, našim nocojšnjim gostom, se pravi Edvardom Kurnikom, ki nam sedaj nas razsvetljuje z razno raznimi tabelami, kripto, gori, doli, tako da kar dobivamo komentarje, vam je zanimivo, ampak če greva kar na temo, imamo še eno urco, potem pa nekje ne bi zaključali. In sicer Polona je prijazno vprašala, kaj pa ISO standard 2022. No, ona je sicer se verjetno zatipkala 2022, ne, to je verjetno mislila 2022, ali bomo živeli do 20.000 leta v eni inkarnaciji. Kaj praviš na to? Ne, nimam odgovora, jaz se s tem ne ukvarjam. Aha, ker se standard Pa tudi tiče. te rudarjenje kriptovalut države prepovedujejo. Na Kitajci mislim, da še vedno to lopa. Kak? Ni to leta, se je tako. Aha, To je. so ISO standardi. Aha, ok, ISO standard, zdaj mi je Alex Proker popravil, to je ISO standard 2022, jaz sem pomotoma v svojem nepoznavanju tega ISO standarda, sem pač mislil, da je bila mišljena letnica, ne. Se pravi, kar se tiče rudarjenja, ne moreš še. Nekatere države, ne vem, nisem slišal, da bi kaj prepovedali. Pač, se pravi, jaz se za temi stvarmi ne poglabljam. Jaz se bolj ukvarjam za temi stvarmi, v katerimi lahko imam v tem trenutku vpliv. In vpliv lahko imam v tem trenutku, ali kupim ali pa prodam Bitcoin. To sta zdaj dve taktike, recimo, ne? In potem pač poskušam, ne, torej ugotoviti, ne, torej zakaj na svetu bi pa ravno tukaj na vrhu pač bilo najbolj fino prodati. Saj odgovor je zelo preprost, ne, ker je pač tam bil 69 tisoč, zdaj pa je 17 tisoč, na primer, ne. In kaj Tako da, misliš, ne. da bo recimo čisto pogovarjal se teorija, ne, nobene obljube ali karkoli, itak bi že mogla na začetku poudariti, da tukaj pač dava splošne informacije, da pač ne odgovarjava, če bo kdo karkoli naredil, se pravi, ne odgovarja, če bo veliko zaslužil, ne bo kakšna provizija hotela imeti, pa če mu bo padel tudi, ampak stara pesem, ki se vedno ponavlja je, da pač, če greste v kripto, pač vložite to, kar lahko pogrešate, ker vam ne Tako bo je. vašega standarda nič pa zadela, kakorkoli. Miha pravi, naslednji halving pride 2024, kot kaže, naslednji vrh lahko pričakujem nekje konec leta 2025. Tako je, tako je, Aha. tako ne. Pa mi povej, če je bil najvišji bitcoin recimo 69 tisoč evrov, kaj meniš tokrat, zdaj inflacija, velika hiperinflacija, kaj meniš, do kam bi to lahko šlo? Konec koncev, če že zdaj gledamo v zadnjih, recimo, mi smo že v enih preteklih life coachingih. Zanimivo vprašanje, bom dal zelo zanimiv odgovor, ker smo že ravno pri tem, ne? Ja, bom povedal natančno, do kod bo lahko šla. Pa če si boste vzeli list papirja, pa boste me potem Se lahko pravi, pocukali. garantiraš. Ne, garantiram. Mislim, garantiram. Ja, mislim, kje se lahko stvar zalomi, ne? Se je Zdaj. drugo vprašanje, če garantiraš, čim garantiraš. Ne, mislim, bom, naprimer, ne? Jaz sem prej v začetku omenil, da pač smo razvili, torej, da sem razvil tudi neke indikatorje, ne? In-house indikatorje, ne? Eden izmed teh in-house indikatorjev, naprimer, ne, se imenuje target prediktor.
kaj to pomeni, da napove, dokod bo šlo. Ne? Se pravi, predvidi. Potem bo predvidi, ne? Po, mislim pač... Prediction, ne. Predvidevanje. Ja, ja, samo malo. Ja, ne garancija. Samo malo, samo malo, samo malo. Ne garancija. Ne, to je čisto preprosto, samo jaz ga moram zdaj tu najti, pa moram ga pokazati. Okay. Bomo šli mi v... samo moment. Bomo šli mi v tukaj nazaj, v obdobje. Naprimer, da smo mi zdaj tukaj, ko je Bitcoin bil 30 tisoč ameriških dolarjev okay. In je potem to se skupaj rastlo. Ne? Remo way back mašino pogledati. Ne? Okay. Situacija je bila tu takšna. Glejte, ne? Zdaj pa jaz upam, da se to vidi. Torej, ne? Uh-huh. Nama tarča 2, pri kateri je 1, 2, 3, 4 tedne potreboval, da jo je konkretno prebil. In vsaka od teh tarč predstavlja nivo, na katerega je pač potrebno biti pozoren oziroma previden. Uh-huh. Imamo tarčo 4, imamo tarčo 5 in to vidimo tudi tukaj pri tarči 5 je bilo zavrnjeno, kar je na nek način logično, ker to, zdaj, ko sem rečil toliko grafo, jaz to vsaki dan gledam toliko grafo, moram reči takole, ne, okay. Da je pri tarči 2, ne, torej tega indikatorja, ne, je večina valut, 80% jih je zavrnjeni. Ne grejo preko, preprosto povedano. Ampak če grejo preko tarče 2, potem se pa tudi 4 pa 5 zelo, zelo močni, medtem ko ta trojka ni močna, včasih pa se tudi pri ne dogodi zavrnitev. Ampak to je najbolj pomembno, glejte, ne, ko gre preko ene tarče, potem gre dalje do druge. Ne, in kje je potem tarča 6, glejte, kje je bila potem tarča 6 pri... bom cena naredil tak, da bomo še, tak, da boste potem še to malo bolj videli, 63 tisoč ameriških dolarjev, ne? Ok, to je zdaj, potem se to tudi zares zgodilo, ne? Ok, ne? No, za malo, ok, ne? Ne, direktno prišlo do tja in gledaj, kaj se je pol zgodilo. Down, ne? Naprimer, ne? To je ena stvar, ne? Ok, da sem to povedal na podlagi zgodovine. Zdaj pa gremo mi pogledati za naprej, ne? Torej kaj nas čaka, ne? Ker je pač gospod Miha ja. Je postavil to vprašanje, ne? Torej kaj lahko mi pričakujemo vnaprej, ne? Ok, tu imamo zdaj ta target prediktor, ne? Recimo, da več ne bo padel. Ne? Recimo, da je to bilo to od tega paca, ker če bo padal dodatno pod 15.500, potem se bojo tarče spremenile. Ne? Mogoče na hitro, sedaj so določeni, rečemo kriptoguruji na rekovaju, pravijo, da obstaja možnost, da bo padel do 5.000, kaj ti meniš o tem? Da bo Bitcoin padel na 5.000 evrov? Jaz bi bil to ful vesel. Ja, nekaj praviš, ja, bo, vem, da boš predvsem kupil in vse to, ampak kaj meniš? Je kaj to? Menim? Možnost vemo, da je, ampak... Misliš, da bo šel? Čistko? Pa ne vem, bistvo me... Neobvezujoče mnenje. Mislim, bistvo me niti ne zanima. Mislim, tole ta celi, ta padec tukaj, kaj je bil. Niti malo ni zanimalo, če bo to padlo. Mm-hmm. Ampak je pa vsaki padec je pa priložnost, ki jo velja izkoristiti. Recimo, torej tu zdaj na zadnji, to, ko je padlo od 21 do, koliko je tu bila cena, 15.500, je glej, to je šlo 20% na priložnost. Torej, tako je treba to imati. Ne? Okay, ampak takrat ti moraš potem akcijo narediti. Ne? Ker ti, če ne narediš akcije v nekem kontekstu, ali imaš stop lose, ki ga itak moraš imeti non-stop, ali če ne prodaš, glej, potem pač je šla priložnost mimo. Ne? No, mislim, si bil zdaj v temu, da nam boš pokazal, do kam bi lahko ja, Bitcoin tako, šel. Ja, tako, ja. Se pravi, prediction, predvidevanje. Tako, ja. Imamo zdaj že tarče narejene, zdaj, okay. Zdaj imamo tukaj to narisano. Glejte, zdaj zgodba je tale. To obstaja zelo realno, da prije potem v tem bullrunu do sem gor 100.483. Kdaj je časovnica? To šele 25. 2.25, ja, se pravi, ja. Ja, pa se takrat bo že toliko inflacije pobrala, da bo to manj vredno pa danes. Kar mi moramo, no, zdaj... ja, no, lej, če gledava leta 1913, ja. Je bilo, si za 100 dolarjev kupil lahko 100 gajbic jabolk. Ja, danes ja. Kupaš za ta isti denar, še vedno 100 dolarjev kupaš eno gajbico. Ja, ja. 3 leta nazaj, predvsem tem tiskanjem denarja, si kupil pa 3 gajbice. Tako, ja. Se pravi, kaj meni pomaga, zdaj, recimo, če mi zraste na 100 tisoč, če bom pa 100 tisoč evri lahko kupil ene čevle. Ne, se ne bo tako. No, okay, no pretiravam namerno, ampak hočem povedati,
A veš, ker mene zanima ta kupna vrednost, mene zanima, koliko je vrednost, ampak kupna dejanska vrednost naspram danes, ker seveda vem, da ne moreš reči, ampak hočem samo povedati, da tisti, ki pač razmišljajo samo, koliko bo cena, je treba tudi inflacijo porast življenjskih stroškov upoštevati. Ker konkreten primer, če bi zdaj uradna statistična inflacija na 11%, je bil porast življenjskih stroškov vsaj 20%, ker zmeraj porast življenjskih stroškov še enkrat večji od statistične inflacije. Ne? Ker tako, tako je. Tako da, Uroš je tudi dobro komentiral, konc konca lahko tudi nižji vrh Bitcoin od zadnjega all time high. Ne? To bo okej, ne? Bo tudi okej, ne? Se pravi, če bo izdala iz 17 tisoč šel na 30 tisoč. Na primer, na vprašanje, ko si rekel prej, ne? Torej, kdaj, ne? Recimo, da sem kopiral, da je to obdobje, ne? Tukaj, ne? Ne? Ja, naprimer, okay, okay, naprimer, ne? Pa ga predstavimo sem, ne? Kdaj, ne? Glej, tu... Mogoče še bo en padec taki nazaj na 15 tisoč sledil, ne? Mogoče bo prišel gor, evo ga, ta je prišel gor do tarče 4, naprimer, ne? Ampak to bo trajalo. Ljudje pozabljajo, gledajte, ena stvar, ne? Torej, ta padec Bitcoina, ko je tukaj iz 6000 na 3150 trajalo. Ja, to je ja pol leta potreboval, da je prišel na 4200, pol leta. In teh 4200, če mi zdaj prevedemo, torej mislim, jaz to realno govorim, taka pričakovanja, pa če bo v pol leta Bitcoin zrastel nad 20 tisoč, bo to super. Ja, ne? Ampak mes pa bojo priložnosti, ker vsaki, mislim, zdaj ne rabi zdaj to vsaki dan tradati, moja taktika ni takšna, da bom zdaj vsaki dan kupoval pa prodajal. Ampak, naprimer, kazim vsaki 5, 6, 7, 8 dni, ker zdaj vse skupaj je odvisno od tega, katere časovne intervale ti gledaš, ker jaz tukaj gledam, naprimer, ne, ko se pogovarjam ne, za različnimi, pa vrjam, imam izkušnje, 5 let se ukvarjam že s tem. Dan in noč, to vem. Dan in noč, ne. Kaj je ena največjih napak, ne? Ljudje odprejo TradingView na telefonu, ko mi tudi tam kaj pokažejo in potem mi pokažejo 15-minutni časovni interval. A veste, kaj to pomeni 15, kaj pomenijo ti časovni intervali? Da me sem malo zdaj razložil, tako domače. Če gledaš ti eno urni časovni interval. To je pohorsko ja, če gledaš eno urni časovni interval, je zgodba takšna, da ti bo to povedalo, kaj, se bo, kaj lahko ti pričakuješ v naslednjih šestih, petih, šestih, sedmih urah. Okay. Če gledaš 4-urni časovni interval, ti bo ta napovedal, kaj lahko ti pričakuješ v naslednjih enem dnevu pa pol do naslednjih 3-4 dni. Okay. Če gledaš dnevni časovni interval, pa ti bo povedal, kaj lahko ti pričakuješ v naslednjih 4, 5, 6, 7 dnevi. Ampak bolj ali manj te premiki tu nekje potekajo po tem kontekstu. 8-9 dni v eno smer, 4 dni v drugo smer in tako dalje. In te premiki so pa tudi zanimivi, zaradi tega, ker to so premiki kazim po kakih 10% in jih lahko ujameš. No, ok, zdaj pa grem nazaj k tisti zgodbi. Neko pa vidim, tam marsikdo pa potem reče, na 5-minutni interval mi pokaže graf ne, na telefonu. In gledajte, tam to pa pomeni kaj, ne? Če bi gledamo na 5-minutnem, to pomeni eni 6-7 krat po 5 minut. ene ure. In pa lahko zmeriš, ene vse eno uro zdaj prodajo pa kupoval. Zaradi tega jaz pravim, da je najboljše vse to skupaj spremljati na dnevnem časovnem intervalu. Ne? Na dnevnem časovnem intervalu, ker bo potem to zelo enostavno postavilo trgovanje. Pravzaprav silno enostavno, zaradi tega, ker boš samo enkrat na dan pogledal, ali gre po planu, ki si ga načrtal. Moraš pa imeti plan, ne? Ker če nijaš plana, potem nikamor ne prideš. Se plani pa praviš in več zaslužiti, ne? Ja, no, mislim, mora ti biti. Meni je to spremljanje grafo, je meni, kaj zima, adrenalinsko, meni je to ful všeč, ne? Dobro, zlasi, sam ti si flegmatik, kaj pa ne, je neki kolerik, ja, ki pa, ga pa to... Je Gle, to je igra, veš, to je... Ja, ne? To za tebe. Ne, mislim, igra, ne, to je, mislim, part of the game, ne, ali kak se bi lahko temu rekla, ja, ne? Ja, del igre. Ne? Del igre je to, ne, ne bo šel vedno v tvojo smer, ne, ampak tisti feeling, veš, ko gre v mojo smer, ne, pa ko pride točno do tja, ko se reka, da bo prišla, ne, in se potem točno od tamo obrne, evo, to pa mi je full feeling in me... In me imam da adrenalin, nam, kak se bi temu rekla. Ne? Si že ko vedeževalstvo, ne, kristalna, ko... Baba Vanga. Čakaj, daj, da odgovorimo vprašanje. Ok, 100 tisoč, prva tarča, ne, na zadnje bulderano je prišel do 6. tarče, jaz mislim na nebo, 100 tisoč bo prva, ampak če bo šel preko prve, potem lahko gre do druge, je 150, četrta, 207, 230.
Maks, na primer, da sem ga dal, pa še to vprašanje, pa še to vprašanje. Pa, jaz mislim, da bo 150 tukaj nekje, bo zdaj. Dokdaj? Do 2024? Aha, 2024, november, december. Aha, se pravi, konc 2024. Ja, a ne, 2025. A že 2025? Ja, 2024 pa se bo komaj začela. Glej, koliko pa je tukaj cena, ne? Glej, koliko je tukaj cena, ne? To je tisto, kar sem prej govoril. 42, 40. Kaj pa priporočaš nekomu, ki se ne bi šel trejdanja, ne? Ki bi pač nekaj denarja želel dati v kriptovalute, da ima razpršeno? Kako mu svetuješ, a ne on po ko severečil, spravo isto časovno zaporedil, isto vsote vlaga? Jaz bi rekel takole, ne? Jaz sem Bitcoin maksimalist, ostalo so pa vse skupaj. Luki voda, ne? Ok, recimo, se pravi, maksimalisto v tem primeru pomeni, da verjamo samo Bitcoin. Ne, gledaj, se moramo vedeti, se imamo tukaj zgodbe, ko so Terra Luna, pa je to bilo, gledaj, vrhunska zgodba v kontekstu marketinga. Pa imamo vrhunsko zgodbo v kontekstu marketinga FTX. Vprašanje, zdaj kaj bo vrhunska zgodba v kontekstu marketinga pri Ripple, če pa to zdaj potem tudi, ok. Mislim, gledaj, tu so nevarnosti. Te alternativne valute so prišle, pa bojo šle. Tudi Ethereum misliš, pa Litecoin. Mislim, Ethereum to je velika blue valuta. Chips, to so blue chipi, ne? Ja. Da bi se pa z neko luno ukvarjal, mislim, pardon, ne, zdaj z nekimi tam, nekaj, kjer je valute sposo, je pa to tak tvegano, da, mislim, to je grozno, koliko je lahko to tvegano. To lahko ti zdaj kupiš danes, pa še rekel buy and hold in bo še 5 let odprl računalnik pa živel, da si 95% minusa. Ali pa da te valute sposo več ne obstaja. Uh-huh. In to je to, ne? Uh-huh. Tako da, pravzaprav, če bi jaz pač svetoval, mislim, čeprav to ni doben finančni na svetu, ali kaj takega, bi pa kupil Bitcoin zdaj, ko je tukaj spodaj, ne? Ker zdaj glede, ne? Pa ga drža, ne? Do 25. leta, do konca 25. Ker zdaj, na primer... Denar, da imaš recimo... Čakaj, samo malo, vprašanje je bilo, kaj bi zdaj kupil, kaj bi zdaj vložil, ne? To je bilo vprašanje, ne? Če bi, ne? Okay. In če bi zdaj vložil, na primer, gledajte, zdaj se mi pogovarjamo, ali je Bitcoin pri 17.000, ali je pa Bitcoin pri 15.500 in zdaj bi ga mi čim niže radi kupili. In potem pa imamo debate, kaj pa, če bi zdaj še mi malo počakali, pa bomo mi Bitcoin kupili po 16.570, te $400 manj, na primer. Ne? Poglejte, kakve veze ima to teh $400, to je totalno brez veze. Če, na primer, pride enkrat do 150.000, je popolnoma nesmiselno. Okay. To je isto, kot takrat, na primer, smo imeli podobna vprašanja, ne, torej dileme, ne, ko je bil Bitcoin pri 3.150 je padel, potem je pa prišel na 4.200, pa je padel nazaj na 3.800 in potem bi ga mi še $100 radi niže kupili, da bomo ne vem kaj profitirali, kaj je pa naredilo teh $100, ko je pa prišel na 69. Nič, totalno. Vse jasno. Recimo, Mihaj že prej zelo fajn napisal, mislim, da 5.000 ne bo šlo, če pali na ISA 12K, ja? Gremo itak vsi all in, ne? Tako. No, potem pa recimo to, kar sem daži, jaz sem to vprašal, ja? Kaj misliš na bavo cost average efekt? Recimo tisti, ki ne poznate cost average efekt, da v istem časovnem zaporedju kupuješ za iste vzote denarja. Ne? To je dobro. Se pravi, vsak mesec daš ne, po svojih zmožnostih, ampak zelo pomemben je, če je to 100 evrov, je to 100 evrov. Ne? Ja. Ker da se mi izognemo vsem pač... Ja, greš na benzinsko, če na petrol, slovenska naftna družba, kupiš bitcoine in je to za 100 evrov enkrat na mesec, pa imaš ta plan. Okay. Naprimer, ne? Okay. Ja, ne, definitivno, da je zanimiva, ne, ker, recimo, sploh pa zdaj pri tem nivoju, ko smo, ne, primer, ne. Ker če bo recimo do 2025, da bo recimo 150.000, recimo pa če si do takrat, se pravi, zdaj 23, 24, se pravi vsaj 2 leti, pa če 2 leti daš, recimo, kaj sem, se zmišljujem, po 100 evrov vsak mesec, je to 1200, je to 2400 evrov, se pravi v tem primeru, od te cene je recimo skoraj, TNX, če rečemo to, kot primer, ja, primer, oziroma sedemkrat, ne, uh-huh. Če zdaj... Tako, ja. Uh-huh. Ok. Tak da, ja. Ok. Gremo dalje? Dajmo. Nič, te pa potem še tisti drugi del, ne, torej malo bolj, kaj smo rekli, malo bolj zahtevni, ne. Zdaj upam, da dober, vidite, ker zdaj smo maksimizirali zaslon, tako da ne bi bilo malo bolj bi vidljivo, četljivo. Malo boljše, ja. Ja. Ok.
Samo še to, da odgovor zdaj pogledava. Vse lepo in prav, trgovanje res dobro razumeš kot igro, a igra se lahko nekdo, ki ima dobre finance, kaj pa strategija za nekoga, ki ima cirka 5-10 tisoč in to je to. Ali nekdo, ki ima minimalca mesečno in bi vseeno nekaj vložil v kripto. Kako bi bilo potem najboljše vlagati, v kaj recimo? Ker v BTC nima smisla vlagati, če vložiš lahko samo 1000 evrov. Kdo pa pravi, da lahko samo 1000 evrov vložiš v Bitcoin? Ne, mogoče je mislil Goraz, da če daš samo 1000 evrov, pa če sedemkrat zraste, bo to na 7000 evrov. Ja se vem, sej, glede, to je zdaj ta največji, ja, gledajte, gospod Goraz, to je zdaj zelo ful dobro vprašanje, ful zanimivo vprašanje. Je pa zgodba zdaj ta naslednja, ne? Če smo zdaj pri Bitcoinu 15 tisoč, recimo, da je to desetkratnik, ne? Uh-huh. Te pač imaš od 1000 evrov, pa imaš potem... Kaj znam, 10 tisoč, 15 tisoč. 10 tisoč, 10 tisoč, ja. To je ena stvar, ne. Druga stvar, kar je, ne. Kaj sem prej zaokrožil krat 7x, a veš, ja, čeprav iz 15 tisoč je 10x, ne, samo rajš vedno rečem manj, pa ne se zgodi več, ne. Druga stvar, kar je, na primer, ne, že če bi šel pogledat na podlagi tiste, kaj sem prej razlagal, na primer, ne, trend linije, na primer, ne, katere sem prej razlagal, ne, torej, da naštudiraš te izstope in vstope, ne, torej, da tam nekje prodaš, potem pa tam nekje kupiš, lahko narediš tukaj vmes v sami količini Bitcoina, lahko ti pravzaprav jo v nekem določenem časovnem obdobju podvojiš, po domače povedano, ne, torej, tudi v nekem tem bear marketu, ne, pa tudi tukaj, zdaj, v tem zadnjem, ne, je tudi si daš to za cilj, ne, v glavnem, če so na Binancah ni dobene provizije za prodajo pa nakup Bitcoina v tem trenutku in če ti ujameš tam, kaj zem, na dan, 2, 3, 4, mislim, da je to toliko tudi ne pade vsaki dan, ne, ampak da ujameš neke 3, 4, 5% premike, pa to narediš, kaj zem, eni petkrat na mesec, da ti to uspe, glej, potem več neš imel 1000 evrov, ne, pa 10x ali pa 15x, ampak boš imel lahko 30x ali pa 40x, to je poanta. Je pa, zdaj pa drugi štos, ne, je pa ta, ne, ker tu se vedno postavi eno vprašanje, ne, zakaj bi pa mi zdaj nekaj Bitcoin rinili, če ta tak počasi rasti, če imamo pa tam neki Dogecoin ali pa jaz ne vem kaj vse, ko pa to leti ko raketa, ne. Ja. Če Musk potvita, ne? Ne. Ja, na primer, zdaj smo imeli tam neki Shiba Inu in kaj ste, ne? No, sam za Dogecoin je Musk naredil marketing, ki je rekel, da bo verjeten pri nakupu ne Tesla avtomobilov, ampak pri vseh teh dodatkih, da bo uporabljal, ne? Da se bo lahko s tem kupoval. Tako. In zaradi tega je to toliko zrasel, ker pač je on to spromoviral. No. Istočasno veva, da je takrat naredil veliki dumping Bitcoinu, da je v bistvu kao bo sprejemal Bitcoin za nakup Tesla, potem pa rekel, ne, pokur preveč elektrike, in Tesla je pa zelo šparal na avto, se pravi šparal na elektriko, in takrat je Bitcoin zelo padel in je v bistvu on takrat od Bitcoina zaslužil več, kot pa od prodaje Tesla, tako je. Ja. Se prodal pa je tudi pri 30 tisoč. Tam, ko je kupa, tam ga je prodal. Ne? No, se vseeno, če kje smo zdaj ostali, aha, pač imamo neke valute, kaj bi zdaj, zakaj na svetu bi zdaj mi neki Bitcoin vlagali, če pa imamo tam neko Shiba Inu, ki to naredi desetkratnik v enem tednu, v dveh tednih. Ne? Super, fajn, fantastično. Ne? Ampak kaj se potem zgodi? Ne? No, ja, večina ljudi, gledajte, zdaj pa to pa resno vzamite. Ne? Neka valuta naredi desetkratnik v enem mesecu. Ne? Pojdite na Facebook in malo spremljate debate. Ne? Kdo je tam prodal, ko je ta naredila desetkratnik? Večina nišče, ker so računali, da bo od onega desetkratnika naredila še najmanj dodatni desetkratnik in da bo to potem trajalo in da je to prihodnost te valute in bo to potem dolgoročna naložba in da bo to in sploh. Ne? In kaj se potem zgodi? Potem pa ta valuta 5 tedno kasneje pa pade za 95%. In potem vse za sabo potegne. Ne? Tako da zdaj tukaj, če nimaš stop losa, pa če ne veš, kdaj boš prodal, potem je... Sam je tukaj še ena lajčna strategija. Ja. Ker jaz sem recimo ravno, ker sem ženo pelil v bolnico in sem videl, da je Shiba Inu, da je Coinbase sprejel, jo? No, mislim, to sem jaz en tak primer. Ne, se bom povedal naprej. Ne, ker konc koncev, če se igramo, ti si govoril, da je to igra, ne?
In če se igramo, primer bom dal iz resničnega zlastnega življenja. In ko sem ženo pelil in sem jo čakal, sem se imel čas igrati malo in sem bil na telefonu in sem videl, da so Shiba Inu glih takrat, da ga je Coinbase prejel. In takrat sem čist logično sklepal, ko sem malo raziskal, so ustanovitelji napisali, da če Dogecoin tok zrastel, Shiba Inu je pa še veliko večji potencial, ampak jaz nisem šel na ta potencial, jaz sem šel na to, ker je ena kredibilna menjalnica, kot je Coinbase prejela ga. In jaz sem ga takrat kupil, takrat sem že eno čakal, in zdaj pa tist, kar je bistvo, kar sva rekla tudi, da bo danes povedala. In kaj se potem dogajalo? Dogajalo se je, da je seveda rastel. Sam tukaj je ena stvar, ki danes nismo omenila. Treba je dozoreti, da nismo pohlepni. Tako, pa je rekel, postavite se strop nad svojimi željami. Se pravi, zdaj čakrat, kdaj bo najvišji, ne bomo nikoli dočakali, ker se bo trend obrnil. V glavnem, kaj sem delal, ne? In sicer, ko je Russell, jaz sem po cost averageu prodajal. Pravilno. In sem v bistvu isto sem z Bitcoinom delal. Aha. In ko so vsi, ker se poznava ta pregovor, ne, da pač, ko so vsi panični, ti kupuj in obratno, so vsi pohlepni, ti prodaje. Ne? Tako, okay. In takrat sem prodajal in sem prodajal v bistvu po najvišji, nekaj sem si ga pa pustil. Mm-hmm. In res je, da tist, kar sem si ga pustil, da je vse zdaj skup načureden, ampak sem pa še zmeraj naredil nekaj kratnik donosa. To je to. Pa hočem povedati, da ker jaz imel si načrt, in to je pomembno, da si imel načrt, ker večina, pa jih nima načrta, razumeš? In potem čakajo, da bo to ne vem kam šlo še in potem pa ga prodajo pri nižji ceni, kot so ga pa kupili. Glej, tudi nekaj kilometrina. Recimo ti si za te grafe, jaz sem te vedno občudoval, kako imaš čas in potrpljenje, oziroma ti to res to tvoj core biznis, da si se res lotil in vse te raziskal in vmesil mi poslovne parke, ko si v nulo dosegel, res tisto, tako si povedal, tako si objavil na Telegramu, tako se je zgodil. Ne? Ampak recimo smo pa tudi ljudje, ki dejansko, jaz nisem človek, da grafe gledal, ker pač škoda mojega časa, tako vidim, pač nisem človek za to, ampak imam pa eno zdravo kmečko pamet. In v bistvu to, ko sva že omenila preh leta 2017, ti si ujel takrat in si po 20.000 prodajal, jaz sem zamudil in po domače čen sem popušil. Ne? Ampak eno dobro stvar, ki sem je pa naredil, ker sem poznal Pioneer Growth Fund, ki mislim, da zdaj na pamet bom, mislim, da je bilo leta 1913, so bili tri vrste vlagateljev. Se pravi, takrat je bilo prav perspektivno ta Pioneer Growth Fund, ne? In je potem padel za 70%. Recimo ljudje so kupili po 10.000 dolarjev, ker je bilo to ogromno denarje takrat, ne? In so tri vrste ljudi bili. Ena vrsta je bila, joj, padli iz 10.000 na 3.000, hitro dvignem, da nam vse zgubo. Druga vrsta ljudi so bili, ma kamer je šobak, ne greš štrk, ne? In v bistvu tretja vrsta ljudi je bila, ne? So rekel, ko je to zdaj poceni, jaz bom zdaj kupil. In potem je prišlo v naslednjih 60 letih sicer, ampak je prišlo iz teh 10.000 dolarjev na 21 milijonov dolarjev. In to smo mi, ko smo se šolali v Nemčiji za premoženske svetovalce, recimo smo ta primer se vsi naučili. Ne? In kaj hočem povedati? In ko si ti ujel pred 20.000, jaz takrat sem zamudil in potem je padal, ampak jaz sem takrat tisto drugo vezo rekel, ma kamer je šel, bak je nekaj še štrat, počakam, pozabam, niti sem kupoval, karkoli počakal sem. Tako. In potem sta minile dve leti in počas se je začelo vse poslati spet govoriti in enkrat malo preveram in tisto, wow, kva se je pa tle zgodil, ne? Hočem samo povedati, da imamo več vrst pristopov in jaz bi tukaj vedno poudaril, mislim, intuicijo in seveda, če nekdo čuti za ta trejdanje, je idealno, da ima nekoga tako kot tebe, da se nauči vse te stvari, ker mogoče bo pa danes nekdo toliko inspiriran od tebe ali pa od naju, da se bo tega lotil in bo mogoče tako, ko si prekmevno fotko tvojega prijatelja pokazal, se bo za mu Lamborghini pripeljal, ne vem, kripto Lamborghini, ne? Ker ni ne mogoče, ker kaj jaz v bistvu verjamem? Verjamem, da vsak ima svojo pot. Tako. In da tenga srce potegne, pač ne tja gre. Ampak ne paziti se pohlepe. Je pa res, ker recimo, lej, če gleda 2017, se ne moreš biti, da ne bi bil pohlepen. Če si dal par jurjev noter, ti vsak dan po par tisoč evrov zrasel. Si zaslužil. Jaz spomnim, ko sva šla oktobra ženo na Ohcet v Srbijo, eno mojemu kolegu, ko gledam, jaz ti se ne moreš verjeti, to je po 50.000
Evro si dnevno skoraj več imel. Ne? Aha, ja. Veš, in itak, da nič več, več ne razumeš, kaj se dogaja. In potem, koliko si v pozoru, aha, potem recimo kar čakaš. Ni bilo 20 tisoč, ma se bo 30, ja, se bo 40, pa je bilo pa smo vedeli, koliko je bilo. Pa je šlo pa, so se rekel, na 3 tisoč. Ja. A veš, in dobar, in takrat ti je bila ta psihoza, da v bistvu, da bomo vse zgubili. Ampak kaj hočem zdaj povedati, recimo, k si Shiba in umenil, k si Dogecoin umenil. To sem zdaj kot primer, recimo. Dober primer, aktualen primer. Recimo, ne? Aktualen primer, ampak tukaj smo hoteli samo to reči, ko je nekdo in influencer, kot je Elon Musk, ko je on to promoviral, so vsi navdušen kupovali, ker on ima kot najbogatejši zemljan, če je najbogatejši, drugi pravijo, da je Putin najbogatejši, ne? Ja. Potem, a veš, ljudje sledijo, ker pač vejo, mislijo pač on ve, kaj dela, ampak tako on ima svoje kalkulacije, on ima kalkulacijo za nas, ne? Tako je. Tako da hočem samo povedati, da dejansko je več pristopov do vsega tega in če sva se dotaknila že recimo vsega tega digital money, CBDC, ne? Central Bank Digital Currency, ne? Sledljivi denar, ali to bolj ne bo v končni fazi, pa življenje igra in treba se naučiti pravile igre in jo igrati. Nisem jaz mislil to prej, da se dobro razumem. Jaz nisem rekel, da je to igranje. Ne? Okay. Jaz sem, mogoče se narobe izraza. Okay. Part of the game, del aha, igre, ne? V aha, tem kontekstu. Ne? Okay. Torej, celo trgovanje, torej, da narediš profit, je part of the game. Da narediš minus, je part of the game. In ta pač part of the game mora sprejeti. Uh-huh. To je silno pomembno, to se mi zdi, pač, da se zavedaš pač tega, ne? Da ni nujno, da gre vedno vse v tvojo pozitivno smer, lahko je tudi negativna smer, ampak je pa zelo pomembno, da pa ti veš, kako boš takrat odreagiral, ker če nijaš načrta, potem si pečen, ne? Tak da, okay, to je to. Zdaj imava otanje, ja, ali borza bolj enostavno, občutek imam, da si vsem zakompliciral, kakorko si, ne, če je to vprašanje prišlo. Ne vem. Pa Andrej je še povedala, Argentina bodi 1-0. Gledajte, jaz sem tu priprava ena. Torej, če grem malo tukaj, kriptoklub.com je spletna stran, kjer se nahaja ta moja ponudba. Online coaching program, coaching 1-1, pa in-house indikatori. Če grem tukaj, online coaching program je zadeva takšna, da imamo tukaj tehnične analize, tu je mislim, da je mi 6, 7, 8 ur, 8 ur dobrih, imamo pa tudi tehnične navodile. Menjalnica Binance, zdaj ne vem, kaj je bilo s tistim premišljeno, ali borza bolj enostavna, ampak tukaj so dejansko popolnoma čisto enostavno razložene vse stvari, ki jih pač morate vedeti o Binancah, kako se izbira pari, kako se stop loss nastavi, kaj je OTSO order, naprimer, ne? Torej, da si nastaviš nakup in prodajo naenkrat in tako dalje. Potem imamo tehnične analize, pač vse sorte te različnih vsebin. So pa definitivno zanimivi ti coaching webinari, ki so pa vsake nekaj ura pa pol dolgi, ampak tukaj pa res sem šel v nulo, v take podrobnosti, da je kar veselje. No tukaj pred tem pa se nahaja enih taki par, mislim enih 6, 7, 8, 9 krajših video posnetkov o RSI ali pa o Moving Average, kaj je in tako dalje. No to pa je zdaj nastala, ne? Torej relativno Strange Index, naprimer, ne? Torej relativ Strange Index, RSI, 2 uri je tukaj vsebine, ne? Torej konkretno 2 uri, ampak je kot ena napeta nadaljevanka, naprimer, gre iz enega videa v drugi, ker dejansko gremo čistih začetkov, ne? Čistih osnov, potem pa lepo razvijam torej celo tezo do konca, naprimer, praktični primer bikovskega trenda, naprimer, ne? Mesli še Gorost, zahvalo za dobro, hvala za odgovor, dobro razmišljanje, se pravi tisto, kar sva malo tako povzela, vse te Dogecoine, vse te Shiba Inu in vse te stvari, tako. Ker dejansko je, no, fajn je, jaz moj vseben mene je, ne, in tudi zato sem šel v te stvari že toliko let nazaj, ker dejansko me življenje zanima in zanima me, kaj, mislim, bom rekel tako, investicije v znanje prinaša še vedno najboljšo obrestno mero, je že rekel en od founderjev Amerike, aha, Benjamin Franklin. Tako. In vse te stvari sem enostavno sem začutil in se rekel, mene pa to zanima, hočem je to, hočem to videti. Itak, kot sem že prej rekel, v mesti malo spodnese, mora to upozoriti, spodneseti noge. Zdaj tako, to je zdaj zelo pomemben. Ko v bistvu trend raste na splošno,
Pa je kadarkoli, kako si prej lepo rekel, kadarkoli, to, kar koli daš na trg, si dal primer, je 15.000, je 400 evrov više, je 15.000, yeah. 400, pa če bo 100.000, komu mar teh 400 evrov taktizirane, ne? Yeah. Dober primer. Ampak takrat je ena stvar, da takrat vsi množično se pojavijo youtuberi in vsi so eksperti. Ker ko raste, pač raste. Ti v praktično nimaš najem, ker mi da poznava mogoče še ta trend omenva, ko Bitcoin raste, potegne vse altcoin tudi za sabo. Seveda, ne? Seveda, ja, veš, je euforija. In dejansko, kamar koli daš in potem ponovat ima Bitcoin malo zamika z altcoini, se pravi, ko se Bitcoin ustavi, altcoini še nadaljuje ta bull run in recimo takrat se splača iz Bitcoina dati v kakšne altcoine, če se pač igraš, ne, in imaš veliko opcijo, da tudi fajn še dodatno zaslužaš. Ja, ja. Ampak, nikoli pa ne vemo, ta primer, smo že zadnjič v life coaching govorili, tako imenovan falling knife, ne. Ja, ja. Ko pada, tako časa pada. Ja, recimo ti preko vseh pač svojih analiz lahko to vidiš. Aha. Recimo mi, recimo če zdaj primer, če pali z 25.000 na, vem, na 17.000, nihče od nas, če nima tega, ne ve, a bo šlo na 10.000, a bo šlo na 32.000 in to je tisto vprašanje. Ne? In če še enkrat poudarjam, ko raste, ko vse raste, smo lahko vsi eksperti pa vsi poznavalci, ampak slejko prej se bo to obrnilo. Se pa obrne, pa je potem ta druga zgodba. Ja? Ja. Na to je dobro biti pripravljen, naprimer. Ne? No te pa še za konec tega webinarja, da še pobjema še life coaching, life coachinga. Zdaj ne vem, koliko mi bo čas kaj dopušča, ampak glede, lotili se bomo, gre za ta RSI, ne? Torej tisto, kar sem prej povedal, ne? Da torej imamo pa tudi srečanje ena na ena, 21. 12. naslednja srečanje. Ok, malo za intermeca. V glavnem, RSI, Relative Strength Index. Zraven svečnikov se nahaja tukaj... Po domače, relativno čuden indeks, kaj? Indeks moči, recimo. Ne? Aha, okay. Zelo zanimivo orodje, zelo, zelo uporabni indikator. Ne? Ampak kako zdaj to vse skupaj? Zakaj? Zdaj pa gledaj, naprimer, ko tak nek laični pogled, naprimer, kaj ti zdaj to pove? Ne? Zdaj ti pravzaprav popolnoma nič ne pove. Ne? Nekaj gre gor, nekaj gre dol, pa gre ne, gor, dol. Ne? Ampak pove pa toliko stvari. Da je kar veselje. Pove, naprimer, kdaj se lahko pričakuje, da se bo nek trend obrnil. Natančno ti lahko pove, da svečnika natančno, zakaj se je točno tam obrnil. Samo te zakonitosti moraš poznati. Okay. Jaz sem povedal samo eno zakonitost, ne? Torej v tem delu. Drugače pa kot rečeno, jaz sem tu dve urni tečaj samo na to temo pripravil. Okay. Ne? 10-11 video zdaj v tem trenutku, bo jih pa še več. Ok, naprimer, če mi ocenjujemo, gremo ta del pogledati, ko je šel Bitcoin do 69.000 ameriških dolarjev, naprimer, ne? In so imeli tukaj zelo krasen signal, zelo krasen znak, da je tukaj treba biti previden in da je treba mirkati, po domače povedano. Predtem, predtem je prišel na 69, je prišel na 66, potem je prišel na 69, ne? Ne, torej, imamo torej višji vrh, ne, ker gledamo vrhove, ampak ne, ta Relative Strength Index nam je pa narisal nižji vrh. Ne, nižji vrh. Ne. In to je že znak, ne, torej, da se bo začelo se skupaj obračati v smer navzdol. Okay. Kajti vsaki vrh se zaključi, ne, torej, tu smo imeli kar 4-5 krat, naprimer tegale, naprimer, to imamo vrh, pa imamo višji vrh, ne? Pa imamo potem torej vrh, pa imamo nižji vrh, pa imamo še nižji vrh, pa še nižji vrh, pa še nižji vrh. Ne? Ko imamo pa tu serijo nekih štirih višjih vrhov. Ne? In tukaj je bilo že malo, kako ne rečem, ne? Ta del tule v tem delu, ko je prvič prišel do 64, je mogoče še za stopnjo bolj zanimiv, kot pa ta del tukaj, ko je pa mogoče malo bolj že bilo to možno predvideti, evo, ne, sorry, ne, to se bo zdaj vse skupaj obrnilo. Ne. Ampak ta del tukaj, ko je to vse skupaj rasno, ta del je okoli tega zelo zanimivo spremljati. Namreč, kaj se zgodi? Ne? Vete, to, kar sem zdaj povedal, ta bullish divergence, pa bearish divergence, to itak vsi vejo. Vse to ni neka znanost, to je... To vsi youtuberi, kjer je koli boste gledali Karla de Muna, vam bo rekel, ja, zdaj imamo bullish divergence, gremo gor. Ne? Ker kaj pa bullish divergence pomeni? Bullish divergence pa pomeni to, ne, da imamo tukaj dno, pa imamo nižje dno in potem imamo pa tukaj pri temle RSI-o imamo dno, pa imamo više dno in to nam kaže, da bo šlo gor. Evo, preprosto. Ne? Ampak, ne?
Nihče se pa ne ukvarja z hidden bullish oziroma bearish divergence od teh youtuberjev. Saj ja še nisem nobenega srečal. So pa hidden bearish divergence zelo, zelo, zelo konkretno pomembni in ti povejo pravzaprav, ne? Torej, ko smo imeli na primer, ne? Zdaj smo mi prišli tukaj za ceno do tega 69, mislim do 954 tisoč, ne? Imamo bearish divergence, ne? Ker imamo vrh, imamo nižji vrh. Vsi so pričakovali, zdaj bo pa to šlo dol banano, zdaj bo pa to padlo, zdaj pa, zdaj pa bo to nekaj sega. Ampak kaj? Bitcoin je presenetil. On je šel gor v naslednji rundi do 61, pa je še enkrat padal, pa še enkrat je šel potem gor do 65. Zdaj pa vprašanje se glasi, zakaj pa je šel potem? Glejte, odgovor je zelo, zelo, zelo preprost. Tukaj imamo, ne, torej to dogajanje, samo malo, evo ga, to je to dogajanje, poglejte, te bom pa jaz dal zdaj z rdeča barva, ne, tako da bomo potem malo boljše videli. Tukaj imamo dno, imamo višje dno, mislim, višje dno, definitivno imamo višje dno. Tukaj imamo dno in imamo nižje dno. In to se imenuje hidden bullish divergence. Naprimer, sem gremo na Google, pa gremo v tipka, sem malo. RSI, cheat sheet, ok, da gremo na slike, ne? Ne, torej, samo RSI napišete v Google, pa boste prišli do slik, te slike, tako dosti se, v bistvu samo eno sliko rabite, to sliko naprimer, ne, torej, imamo dno, imamo nižje dno pri ceni, imamo dno, imamo višje dno pri RSI. To je bullish divergence. Hidden bullish divergence, ne? Pa imamo dno in pa višje dno pri ceni in imamo dno in imamo nižje dno pri RSI. In če zdaj pogledamo to sliko, imamo perfekten hidden bullish divergence, pa ne samo to, da imamo perfekten hidden bullish divergence, izredno, izredno močan, ki je povedal, ej, glej, to bo šlo vse skupaj dalje gor. Zraven tega, ne, pač kaj je moja kar se moje metodologije tiče, ja še tukaj upoštevam Fibonacijeva števila, da vidim, dokud dopadla in tak dalje. Ok, gremo en korak naprej, ne, torej imamo potem dalje vrh in imamo zopet imamo višji vrh in potem imamo vrh, ne, torej v tem delu in imamo nižji vrh. Kaj je bila naša izhodiščna točka? Naša izhodiščna točka je bila tukaj, ne, ker je pač to lahko, da je to črto lahko sem pomakneva. In vidimo, da nam ni ustvaro hidden bullish ali pa hidden bearish divergence, ne? Ampak kaj se pa je tukaj naredilo? In to je tista čarovnija, ne? Zdaj, dobro, zdaj, če sem se že zapletal do sem, pol bom še pač to nadaljeval, ne? Glejte, pado je do Fibonacijevega števila 0786. 0786 je ultra pomembno Fibonacijevo število, ki tudi pove, ne? Torej, tak je, glejte, moram takole povedati. Trije pogoji, štirje pogoji obstajajo, zakaj se nekaj padec konča in zakaj se neka rast konča, na primer. Bearish bullish divergence, hidden bullish, hidden bearish divergence, ali pa Fibonacci pri ceni, ali pa Fibonacci pri RSI. To so štiri razlogi. In zdaj, če mi tukaj dobro pogledamo, na primer, ne, v tem delu, na primer, ko je Bitcoin šel od tega, od tot do sem gor, naprimer, ne, je zgodba takšna, da, kako naj rečem, je tukaj prišel do 0,38% popravka, tu spodaj pa do 0,78%. In zaradi tega, ker je RSI prehiteval cena, je bilo samo vprašanje časa, kdaj bo šel zopet nazaj navzgor. In kar če smo že ravno pri tem, sta obstajala dva nivoja, en je pri 0,386 ali pa pri 0,618 in odbil se od tega prvega. Ok, gremo en korak naprej. Tukaj smo imeli torej ponovni višji vrh, ne? In kaj se je potem zgodilo, ne? Naprimer, ne? Gledajte, kaj se je zgodilo, ne? Zgodilo se je tole, ne? Ok, ne, pa zopet spremljamo dna, ne? Spremljamo dna. No, zdaj pa je naša izhodiščna točka, katero gledamo tale, ne? In kaj se je zgodilo?
Zakaj se je gor obrnila, ni težko ugotoviti. Zaradi tega, ker smo imeli pa regularni hidden bullish divergence. Dno, više dno, a ga vidite. Logično, da bo šlo to dalje gor. In tako dalje. No, tu se pa je to vse skupaj potem podrla cela struktura in potem je pa šlo to vse skupaj dol. Ampak to, če bi jaz tako razlagal, vidite, s kakim veseljem jaz to razlagam. Vse vidim, čisto to... noter padel. Ampak jaz bi pa imel zelo okay. Komentar od Uroša bi prebral. Ja. Meni blizu The Little Old Lady Strategy. Strategija, ne? Ja, ja. Brian Bemish. Kjer kupuješ... Ker kupuješ čim bolj na dnu, to je faza akumulacije, ja. In ko podvojiš, reinvestiraš glavnico v drug projekt. Aha. Ko se prvi projekt zopet podvoji, reinvestiraš dobre. Ponovno. Trikratnik zopet glavnico investiraš, potem sočasno investiraš v več projektov, na določeni točki je potrebno profite, ja. Ki, če si dober, eksponentno rastejo, potrebno pobirati. Če se držiš strategije, dokaj ne stresno narekuje igranje, aktivno tredenje pa terja svoj davek. Ne nazadnje, če za celodnevno strmenje v modro svetlobo ekrane, težko dobimo nazaj. Aha. Nemo bi rekel, maj men, ker jaz tako, tudi nisem človek, da bi takole gledal vse te grafe. A veš, in ksizela... Morate veseliti, veš? Ja, tako je, tako to je. To je to, ne? To je, tako je, to je tako potrebno. Tako da Uroš, hvala, zelo fajn. Dober fajn komentar, čet, ja. Tako da, mogoče še vprašanje, počasi zaključujemo. Aha. Koliko denarja nekdo potrebuje za začetek, da recimo pri tebi začne pač tradet, da se nauči tega, koliko je recimo na vsota, da ima sploh smiselno vstopati v kriptosvet? To s tem vprašanjem se pa nisem nikoliko tako ukvarjal, lahko ne vem, ne bi. Te, mislim, gledajte, tu pri nas so nekateri, ki imajo zelo dosti, vem, ne, ko se pogovarjam z njimi, ne, so pa tudi nekateri, ki pa imajo tudi pa 3 ure ali pa 4 ali kaj takšnega, recimo na računa se tudi takšni, ne, pa je tudi okej, ne, se tudi da potem z tega, če se pač pravilno manevrira no, minimum, aj to, ne, 500 evrov, 1000 evrov. 1000 evrov že je sigurno minimum, okay. Naprimer, ne, da imaš vse toliko notri, naprimer, ne, pa potem tisto potem pa da se res pa lotaš, ne, da začneš počas študirati in tako naprej, ne, okej, okej. Ok. Če imamo še kakšno vprašanje, če ne bomo počas zaključili, ura je 20.50, se pravi, smo skupaj že na uro pa 50 minut. Vemo, da imamo nekje maksimalni limit 2 ur, tako da, če še kakšno vprašanje, sva tukaj na voljo. Ja. Če ne, bo se počas poslovila, ti počas nazaj proti Štajerski. Tako, ne? Tako je. Tako da, ja. Mogoče kakšen komentar, kako ste doživeli to danes, je bilo... Točno, ne, to lahko vprašamo, ali vam je bilo všeč? Všeč ne bi rekel, ampak bi bolj rekel, kaj ste občutili zraven, oziroma recimo na vprašanje je bilo, je borza kaj manj komplicirane kot to, recimo čistko, da nam date kakšno povratno informacijo, kako ste to doživeli, je to bilo za vas uporabno, vas je recimo mogoče motiviralo, da bi se tega lotili na ta način tradinga, mogoče, da ste že v temu, pa ste dobili kakšno koristno informacijo. Ok, Miha, hvala, Miha pravi, hvala za zanimiv in poučen večer, še kdaj. Adriana pravi, hvala za vse informacije, ki ste jih posredovali, bi rekla, da je bilo zelo uporabno. Okay. Hvala, sva vesela, ker konc koncev Edi se je brezpogojno iz Štajerske pripeljal na Gorenjsko v zelo slabem vremenu, ko sem se ne slišal, da se rekel, nikamor ne gre. Ne vem, ne še nikdo napiše, če še je Dunaj vedno dežuje. Boš jih malo videl, ne? Bom že malo videl, ja. Pravi, zagotovo sem več razumel kot zadnjič, ko je bil recimo Martin, ne? Alenka pravi, hvala, bilo mi je zanimivo, me je pritegnilo, Goraz pravi, potem se izučiš za vedeževalce za kripto, malo heca, zelo veliko heca, smo veseli. Če bi imel čas, bi probal zanimivo, mogoče enkrat probam. Uroš pravi, mene bi zanimalo tudi Borisov strategije, pa morda astrološki pogled na prihodnost, kripta, finančnih trgovanj. Hvala za informacije, pravi, potem zelo zanimivo, kolikšne participacije za pristop k učenju, to je še vprašanje za tebe, tudi jaz ne vem. Ja, ja. Koliko je participacije za pristop k učenju? Recimo, nekdo hoče začeti. Pač, glede, 200 evrov, pri kripto klubu je 200 evrov in potem ste vključeni v dva meseca v te kanale na Telegramu, pa 10 ur tega le coaching programa dobite na torej, dostop do te membership spletne strani. S kolikim denarjem bi pa šel noter, ker to je pač investicija za učenje? Ja, to pa bi mogoče kazim na začetku.
na začetku probaš nekim minimalnim in potem, ko vidiš, da ti potem stvar steče, potem pa rečeš, wow, that's it, in potem pa lahko v bistvu tudi greš večjim narjem. No, Lenka ti pravi, da živimo na broke do naliva, včeraj je bilo zelo oblačno od Maribora do Kopra. No, tele imamo še vprašanje, meni bi zanimilo tudi Borisova strategija in pa morda stroški pogled na prihodnost kripta finančnih trgov. Ok, malo sem že povedal svojo strategijo, recimo, jaz nisem tista varianta, da se bom tradil, ker imam še kaj drugega življenja za počet, ne, pa pač ni to moj, kako čem reč, tisto core business, sploh ne, ampak mi je pa fajn, da sem v tem svetu, da opazujem, kaj se dogaja. Tako da, kar se tiče vsega, jaz zelo zagovarjam, kar se tiče razpršitev svoje naložbe. Recimo, eno od varianti je bilo recimo že takrat Kiyosakijeva, ki je recimo imel še svojega strokovnjaka, ki so priporočali, isto kot je bilo že danes rečen, da ko si naredil nekaj donosov, daj te donose v večni denar, pač to so naj bi bile plemenite kovine, in je v bistvu potem kupoval pač ne si bo srebro, ne si bo zlato. Se pravi, kar se mene tiče, definitivno me zanima, kar se tiče samega učenja. Sam moja strategija, kaj sem jaz naredil? Znaš, v zadnjič povedal, pa sem mu zdaj malo ponovil, pa bom šel še mogočen korak naprej. Ko sem po tistem 2017, ko je tako rastel, ne, in sem seveda z veselem ulagal, bolj je rastel, bolj sem ulagal, ne, in potem se ta prelomna točka zgodila v decembru 2017 in je potem začel padati. Takrat sem že rekel, potem sem pustil in mi je bilo popolnoma jasno, sem se odločil, da sem pripravljen za svojo lekcijo, ker je bila tudi pohlepa, ker misliš, to je pohlepa, če misliš, da bodo nezavesti rasli, pa je bilo takrat še zelo teh holandski tulipa, ne, je bil ta primer, kako je to vse skup se sesul potem, ne, pa čem graf je bil. In takrat sem si rekel, ok, očitno rabim lekcijo, pač ni bilo fajn gledati, koliko je v bistvu bilo, pa koliko je malo potem bilo, ampak sem rekel, pustim, počakam, pa ne se zgodi, se pravi, tista druga varianta, ki sem govoril o Pioneer Growth Fund, sem pustil noter, pa ne se zgodi kar se. In potem, ja, čez časoma je začelo vse skup rast in potem se je spet začelo dogajati, to je bilo recimo, bolj aktivno je bilo v lanskem letu, se pravi, če smo zdaj leta 2022, 2021 je bilo aktivno, 2020 tudi, ne. In v bistvu takrat, kaj sem se odločil? Ker sem rekel, da se mi ne ponovi to, kar se mi zgodil. Aha. Ko je vsakič bolj rastel, bolj sem jaz prodajal. Ampak sem se odločil po določeni cost average strategiji prodajati. Ne? In sem recimo, za primer povedal, recimo sem se odločil, da pač vsaki all time high, ki je, mislim, da je bilo to od 45 tisoč dalje, za 500 evrov ali pa 1000 evrov prodam. In sem prodajal do 69, do čistega vrha sem prodajal. Se pravi, če gledam zdaj poprečje, sem pobral, nisem računal nikoli, ampak sem prodal, rečemo, poprečje po ne 50 tisoč. In potem sem se seveda navdušil, sem na veliko kupoval altcoine, takrat in tudi z altcoini je fajn rasel, ampak vedel sem, da slejko prej se bo zgodil, kar se je že zgodil in se je zgodil, brez grafa, brez česar koli. In kaj sem si takrat naredil? V bistvu bilo to, če je bilo vprašanje za astrologijo, v bistvu bilo to, bom rekel, nekje sugestija oziroma ena vizija moje žene. In sem si rekel tako, zdaj bom pa jaz vse, kar sem vložil, bom prodal in dvignil. Ker ne vemo, kaj se bo zgodilo, ne glede na vse to, kar se dogaja na teh centre moči, vse te manipulacije in sem vso svojo investicijo sem dvignil, nekaj sem dal na različne konce, niti ni ta moment pomemben, v glavnem ni več bilo v kripto svetu. Z vsem ostalim sem rekel, se bom pa dobesedno, ko sem besedo preko uporabila, igral. In se igram. Torej, v tej fazi, ko je vse to, recimo temu mrtvilo, jaz pač nisem človek, da bi tradil, kot sem že rekel danes, enostavno v bistvu sem v tisti nekje, imam ene svoje pozicije, imam hodati pozicijo, je pa res, da Terra Luna je meni prinesla kar nekaj dobička, takrat, ki je še, ki je še rasla. Takrat, ki je bilo, to je bilo, mislim, zdaj nisem več prepričan, bilo to decembra 2020, a je bilo decembra 2021 in tudi pri vseh teh altcoinih sem imel isto strategijo. Ko je bilo nov vrhunc, prodaj za določene, recimo, če sem imel majhen denar noter, majhen pomeni na 1000, 2000 evrov, pa je zrasel za 300 evrov, prodaj dobičke 300 evrov. Tako. In sem pustil, da je spet zrasel, prodaj dobičke. Prodaj dobičke in potem ja itak, ko je padel dol, če je bilo tam zdaj teoretično 1000 evrov, recimo,
krveni fazi sem se toliko zapalil, da sem imel preko 40 altcoinov. Ne? Mm. To ti veš, to sem ti že tako pojedel. To pa ne mogoče spremljati, ja tudi. Ja, itak, itak. Ampak gledaj, tako začneš, z temi učenji, eksperimentiraš, uce za svoj denar. Jaz recimo, ko sem bil en prvih premoženskih svetovalcev, pa če šolen v Nemčiji, v Sloveniji, sem vedno učil, sem vedno poudarjal, uči se za svoj denar. Kaj, a bo to šlo gor, a bo šlo dol? Ne vem, potega najem 100 evrov iz žepa, oziroma takrat so bile še marke, in jih uloži, oziroma dinari, oziroma tolari, ne? In jih uloži. In zakaj? Ker ko ti gledaš svoj denar, kaj se z njemu dogaja, pa če to najem, ali pa rečemo 1000 evrov, da se uslišalo nečko bolj privlačno, Če veš, da je 1000 evrov padel na 700 evrov, boš čist drugače živo, kot pa če bo v bistvu, boš gledal na številke nek, ki nima nobene veze s tabo. Mm-hmm. In obratno, če bo recimo 1000 evrov zrasel na 1700, boš v tem primeru imel najem 700 evrov dobička, bo spet občutil čist drugače, kot pa če zgleda na grafe, pa nisi nič uložen noter. Tako da, mečkam tako na kratko moja strategija, ne? Tako da zdaj smo sploh v zanimivih časih, ko pač, evo, tudi imaš jedno vprašanje, Drejo. Koliko bo Bitcoin konec leta 2023? Mogoče okoli 40, med 30-40, tu nekje. Ok, ok. Ja, ja. Prav, če je v bistvu Torej, Dreja, konec drugega leta. Ok, ja, če je Dreja zdaj tole vprašala, tako da zdaj je 29.50, tako da je... Čas, hvala vas za vse komentarje, hvala, sva vesela, da čas ni šel v prazno, tako ki je bilo lepo, mislim, da Uroš je rečen, da ima, kaj, da ima rad naravo, da kaj drugega rad počne, pa cel dan zre v ekrane, tako da so v bistvu se otegnila od svojih družin. Ne? Malo sem predstavila tudi drugačen vidik, ne? Prav je, da spoznate, ne? Ker imamo različne pristope. Tako, ne? Tako. Tudi od gospoda Korosca pristop je tudi vrhunski, tudi fantastičen, mu tudi prinaša rezultate. Včas imam malo bolj drugačen pristop in bistvo je pa fajn, da se seznaniš, tako si rekel prej, prebiranje informacije. Ne? Tako je, pa lastna izkušnja. In konc koncu, če gremo na ta res digitalen denar, je fajn že zelo pač malo biti mojster, oziroma mojster imeti izkušnje, mojster ne, ampak imeti izkušnjo. Ne? No, še nekaj zahval sva dobila, torej še Renata tudi, hvala obema, hvala tudi vam Renata, tako da zdaj bi se poslovila, hvala za vaš čas, hvala za prijazno energijo, za vse spodbude v komentarjih, za sokreacijo, za sodelovanje, to je pa samo še motivacija, da še kaj v prihodnje naredimo, naša zavezanost je pa tako, tako se pravi naše ekipe, da vam damo čim več aktualnih informacij na različnih področjih, vključno z astrologijo, zato da boste lahko v življenju pač mogoče tudi skozi te malce na čase, turobne čase, videli mečken več tudi sončka, ki so že na, sonca, ki je že na doblaki in se počasi bo tudi to razprostrali, tako da ostajem, osebno ostajem optimist do konca, tako da uživajte življenje, sedaj je vikend, lepo se majte in smo povezani v srcih in dobrih mislih. Hvala Edi, da si prišel iz Štajerske. Da si veselila, podaril nam te dve ure časa, izkušenj, ker tudi to moraš še dodati, ti to živiš že leta in v tem primeru, ker to ti živiš, tudi ta tvoja energija je poučna in nekje pusti en čist drug zapis, kakor pa nekje ena teorija, ko nekdo je spremljene par youtuberjev, pa neke filozofira. Ja, tako da, lepe če... No, pa še to bi mogoče povedal... Poiščite na YouTube Crypto Club in vidimo se v ponedeljek na webinarju Bitcoin v ponedeljek se imenuje. Tam se subscribnite. V vsaki ponedeljek večer ob 8 uri imam Bitcoin ponedeljek. To je brezplačno? Ne? Je brezplačno. Ne? Odlično. Ja, tam na YouTube Crypto Club tipkajte pa boste potem prišli do tega mojega kanala. Okay. Vsaki ponedeljek ob 8. Zdaj smo še od Najca Silvestra. IG, ne vem kako je, ki skrajšali ime, Blaža, sva dobila, da so hvala, super, sva in tako naprej. Tako da, lep večer, te pa srečno pot nazaj, Hvala lepa. Lepo zdrav. Lahko noč.